Mislim, dan pred tekmo tam začer, ko sem vam pogledal tisti veter, videl, mal sem se počutil malo vročine in sem rekel, veš, kva, kaj če ti rekel, da imaš ti vročino, pa jutri ne greš na štart. Se je dobro treniral, ne, se je dobro treniral, da se ni treba iti ven. Bolan si, ne, vstan v postelji. Pa če je bila trema, definitivno, ne. Rok, puhar, živijo, dobrodošli, podcast za gre za tek. Živijo, živijo, evo, hvala za vabilo. Hvala, da si se tako hitro odzval. Lej, sej, recva, da tale povoden majska ni nič, za nič drugega, kot bolj za not biti pa se pogovarjati, izkoristila sva pač to priliko. Dej mi reč, danes si že tekel? Ja, lih prele nazaj, tako da po večerjo. Tako da sem, ampak moram pohvaliti, da sem imel danes dober tajming in sem se izognil teli nevihti, ki je bila, sem lih ta prav progo izbral, tako da edin veter, ampak dež pa strele me pa niso dobile, tako da. Prav, res ta sodni dan, pri nas je bila tudi toča, je bil vse prej kot tekaško vreme. Poznam ljudi, ki pravijo, ni slabega vremena, je samo slaba oprema, ampak danes lahko rečem, ali pa zadnjih nekaj tednov, tudi mislim, da najbolj zagrizene veseljake, ta njihova zagrizenost malo pušča na cedilu. Kakšno je pa tvoje najljubše vreme, Rok, za tek, recimo? Ja, težko rečem, ampak res težko rečem. No. Definitivno temperatura je nekaj tam vmes, ne. Če pa že je pa bolj, da je bolj na mrz vleče, no. Je pa res, da sem imel veliko svojih najboljših tekem dejansko v dežju, ne. Tako da, ne vem, v dežju sem počutim bolj sproščenega. Edino pač na ogrevanju, ne, nimam rad dežja. To, ne, primer, v Hamburgu je bilo fajn, da smo se eno tako veliko v hangarju ogrevali. Tako da, če bi slučajno kaj bilo, pa veter, pa to se tam zaščitim, potem greš pa na tekmo, ti pa je tako vse enkako vreme, ne. Takrat pa pač laufaš. Tako da ja, drugače pa res vreme zadnji mesec, ja, gre res gor dol, mislim, en dan imaš poletje, pol pride zima, tako da je kar, no, pestro. Kar še dodaten izziv mogoče za vse vas, ki zelo intenzivno trenirate, reci mi, se pripravljaš intenzivno na sezono, ki je še vse malo negotova? Pa tako, no, letos bom rekel, malo manj kot lansko leto. No. Lansko leto sem pač januar, februar štartal in sem imel marc, april potem res fajne tekme v planu, tako da do maja je bil začrtan tisti plan, potem pa pač po maratonu, da bi naprej, ne. Potem pa, ko se je vse skupaj ustavilo tam naprej, pa nekako položaj, bom rekel, malo zgubljen, nekako gledaš, če bi kakšna tekma se pojavila, potem se ena pojavila en teden, preden je sploh bila, pa sem pač probal, pa ni bilo pač najbolj, ne. Letos sem pa potem, rečemo, en korak nazaj in ko sem pač januarja nekako nisem videl na obzirju, kak je take tekme, da bi se res pripravil, sem potem pač enostavno pustil, pa pač gledal, kako bi lahko izboljšal tiste stvari, ki pač so bile pomankljive, da potem, ko se bo enkrat mogoče spet začel, zares, ne, da bom lahko pač tisti nivo nekako odlaufal, ki bi ga rad. Ok, deva reč, da se vremena jasne na vseh področjih, recimo naši deželici in širše in da boš letos lahko pokazal, kaj si vendarle delal čez zimo, kaj delaš. Zadnji so se srečala na štadionu, si delal intervale, videl sem tudi par tvojih objav, da tudi v skupini treniraš, to drži, mislim, da sem videl Rizmala, Cimermančiča. Ja, bili smo skupaj v Novem mestu na trening, takrat sem imel slučajno, ja, bil je praznik, tako da sem imel prost dan, sem šel lahko dol, tako da, je, da nisem bil vsaj čisto sam, tako da v zadnjem, rečemo, mestu, dveh mestih sem malo manj treniral, ampak je bilo pa zato intenziteta pa hitrost višja. Tako da sem bil res nekako na tistem najvišjem nivoju, ko sem ga pač tekel, tudi takrat, ko sem, rečemo, samo 5000 metrov tekel. Tako da kar v bistvu za mene kar en zadovoljiv nivo. Zdaj pa
mislim, da bom čez dva tedna štartal tisto petko na državnem, potem bom pa videl za naprej. Imam še vse skupaj negotovo, no, kaj se bom odločil. No, malo kasneje sem te hotel tudi vprašati, če si že rekel, ne, petka, 5000 metrov na stadionu, državno prvenstvo letos v Kranju. Omenil je to več ljudi, ne, mislim, da tudi več ljudi, več tekačev, ki se bo tega udeležili. Morda bom rekel ne, Kobe pa Krevs, ker jaz mislim, da na 10.000 v Birmingham, če se ne motim. Ampak, če boš ti tam nastopil, zna bi to kar hitro dirka, tako da mi lokalci sigurno pridemo, če ne znamo spustili na štadion, saj čez ograjo špegat. Pa se ma ja, bo... tam je ograjo, so vse vidni problema. To. Pa bomo kroge merali, pa čase napovedovali. Pa stavili, koliko bo šel Rok Puhar na 5000 lansi. Nastopil tudi na tistem challenge v Mariboru, ko se je postavljal prvi uradni rekord slovenski, vodu si, ne vem, skor polovico, odlično si šel ven. Kaj se je potem zgodil, potem na konci Krevs odnesel tisto lovoriko? Jaz bom rekel, da nisem bil zgledal tam, kjer sem hotel biti. Definitivno je bilo pa tudi en oseben problem, bom rekel. Slučajno sem se mogel pač en dan prej preseliti v Maribor, ker smo imeli tukaj ena dela in sem pač, to je za en mihen izgovor, no, ampak imel sem pač tam, sem mogel tisto kuhno uporabiti in mi je nekaj slabo ratali, so bile ponve zelo nečiste in vse. Tako da mi, ko smo prišli v zadnji kilometr, sem že tako vedel, da bo težko, potem mi pa že od polovice tekme naprej mi je bilo zelo slabo, želodec je bil enostavno tako napihan, da mi grlo vse, nisem mogel več normalno dihati in sem vedel, da ne bom mogel pritisniti na konc, ne. In potem, kaj krejo vsakobe, ko sta štartala, enostavno nisem pač mogel, ne. In nisem potem tam niti videl smisla, niti mogel, ne, zdaj nekaj da tudi sebe, no. In sem se potem zato tam ustavil. Je pa definitivno glavno to, no, da sem mislil, da bom pač tekel dosti hitrej, ker sem, ne, in forma zgleda ni bila tam, mogoče sem bil že utrujen, tako da ja. Če, koliko pa je tvoj osebni rekord na cesti na 5 kilometrov? Toga pa še nisem tekel. Na stezi imaš 14-22, tam nekje? Tako, ja, že par let nazaj, ampak vseeno, ja. No, bi bil pa... moče lansko leto ali pa zdaj sposoben odteč 14.39, kar je lan pol Krevs kot državni rekord v knjižu? Ja, mogo bi, ne. Se pravim, sploh zdaj v zadnjih, rečemo, dveh mestih nisem delal nič na kilometraži ali podobno, ampak je bila res fokus je bil na teh intervalnih treningih in zato pač mislim, da bi tam, da bi to definitivno bil sposoben odteč. Bravo, verjam, da bo še priložnost, dragi Rok, naj te predstavim na enem občinstvu, zdaj le spoštovani in cenjene, to je vaš najljubši tekaški podcast, jaz sem Marko Roblek in to je 42. rečemo jubilejna maratonska epizoda, ni na ključi, spoštovani in spoštovane, za maratonsko epizodo sem seveda povabil maratonca, in ne kogarkoli, enega najboljših maratoncev v Sloveniji, jasno. Tako da predstavljam vam posebnega tekača in če govorimo o vrhunski konkurenci pri nas, posod, kjer se pojavi kroji vrh ali meša štrene, ali pa kar direkt zmaga, Rok Puhar je z mano, on je Gorenjec, 28-letni Šenčurjan, v mladosti je bil nogometaš, zdaj pa državni reprezentant v teku že več kot desetletje, večkratni državni prvak na različnih razdaljah od krosa naprej, udeleženec evropskih prvenstv v krosu, tudi svetovnega prvenstva v maratonu in zmagovalec kar precej dirk doma in v tujini. Štirkratni zmagovalec ljubljanskega polmaratona bi se v svoji karieri rad upisal med najboljše maratonce naše prelepe dežele. Dragi Rok, kaj sem vse povedal na robe oziroma kako bi se ti mogoče opisal? No, jaz ne bi mogel bolj narediti, tako da je super. Super, odlično, spoštovani in cenjene.
Ne pozabite tega le potem deliti, komentirati, všečkati, jasno, razširite glas. Odličen pogovor nas čaka, če tečete, evo, grel ste se, zdaj le bo čas za pojačati tempo, tudi midva ga bova, ampak preden se posvetiva tvoji razburljivi in razburkani tekaški karieri, dragi Rok, najprej, zakaj nogometaš v poznih najstniških letih izbere tek? Ja, jaz bom tako rekel, ne. Če zdaj vzamem osnovno šolo, kjer se pač vse skupaj začne, pri nas je bil nogomet mogoče celo edini športni, pač vsak je pač, če je hotel šport, je imel pač nogomet na izbiro, klub je igral tudi v drugi slovenski ligi, kar se tiče članov, ne, tudi mladinci so bili pač v teh ligah. Pa seveda, nogomet je zelo priljubljen šport, ne, tudi za množico. Tako da, pri meni je bila pa to, jaz, dokler nisem začel s tekom, pač nisem bil jih športne postave, ne, tako da, a sem bil nogometaš, ne, to je zdaj drugo, pač dokler se plačuje članarina sija, ne, potem je pa malo drugače. Ampak, ja, pač definitivno, no, neki začetek, saj malo sem igal, ampak kar je bilo pa še bolj tisto zdraven teka, prijem sem začel teči, so bili pa pač hribi, no. Zdaj ne vem, začeli se nekje, mislim, da sem bil kakaj 10 let star, da smo potem več začeli v hribe hoditi in to, da sem začel hoditi v hribe, se je potem tudi prevelilo v tekno, tako da se je povezval. Bravo. No, jaz sem recimo tebe spoznal 10, boče več let nazaj, bilo je zanimivo, vseko srečanje, mi smo svoje čase na Bledu prirejali interno dirko, in sicer iz Krnice na Pokljuko, kar zahtevna za tiste, ki ne poznate te ceste, to je 8,5 km, 9 km, vsega skupaj, mislim, da smo imeli 600-700 višincev, kar zahtevna, sicer asfaltna, ampak kar zaguljena zadeva. No in enkrat, pa smo povabili tudi naše tekaške prijatelje in njih prijatelje, enkrat Roka pripelje njegova mati, je rekla, mislim, da so govorila po telefonu, a lahko pride še tam, sem rekel, seveda lahko, mislim, če naopre naporen za njega, rekel, ne, sej, fuzbal igra, pa malo kondicije bo že prišel, a ne, gor. No in ta Tamal Rok Puhar je takrat ne premagal sam svojo mamo, ampak še večino naših, bom rekel, kar veteranov, zagrizenih hribolazcev na cesti in vsi smo malo debel gledali, kdo pa je ta mladenič, a ne, ki tako suvereno pleza na Pokljuko, in skoraj v svoji korono takrat. No in potem s časoma smo ugotovili, da je bil to eden najbolj, rekel, talentiranih slovenskih tekačev. Menda si prav z mamo stavil, da jo boš premagal na Ljubljanskem maratonu in bil to povod, da si potem dejansko šel malo več trenirati. Ja, to je bil nekako tisti prvi korak, no. Bilo je tako, jaz sem takrat fuzbal brca, potem sicer na visokem. In sem pač ko gledal, ne, na novo, mislim, klele, kdaj sem šel s kolesom dram, pa sem pač, mislim, se sako mi premika, ne, v tem ritmu, no. In ona meni, okej, to je dober ritem, to ti ne pomogl, ne, pa sem pa stavljal, ne, sem pač rekel, le, itak, da te prehitim, ni šansa, ne. In definitivno sem vedel, da sem bil bolj pripravljen, se hitro videl, mislim, da sem kakšen mesec, sem pač malo polaufal, dvakrat, trikrat, mogoče na teden, odvisno, koliko sem mi dal. In potem je pač bilo, ja, če pač ona nekaj rekel, sicer seveda bi mi plačala, ampak je rekla pač le, če me prehtiš, ne, ti plačam, drugače boš pa ti plačal, ne. In pač, ker sem pa malo treniral, hitro se je začel malo kalkulirati, no, in sem nekako rekel, ej, tam 5 minut na kilometr se mi zdi zelo realno, ne, ker tako nekaj taga približno sem tudi tekel na treningih, se mi zdi udoben. In potem na tekam je pa se, ko sem tja prišel v Ljubljano, prvič, ker nisem imel pojma od ne samo od atletke, ampak od teka in tam pridem vidim tisto množico ljudi, se tam nekaj not postaviš, ker se je to začel, to je bilo res noro, ne, takrat za me prvič, da stroj, ki so zbijali, ker niš ne slišal, tisto vzdušje, tista masa ljudi. In definitivno te potegne in se si govoril, ker se, jaz sem dobil na potki od kakšnega drugega tekača, in sem pač res probal, ne prehiter, skozi sem si govoril, potem sem je svetval, ne, skozi pijem, ne, čeprav vreme je bilo bolj tako, mislim, da deževno, se mi smo se poj srečali, kakor vem, ne, pred koncu,
ker ste me vitezi pretili. In to je bil tudi razlog, ne, ker sem pač preveč pil. Ne, se pravi, da gre, če nisem bil tako postal atletska in ker sem začel noter nalivati, pa ne, ni bilo problem toliko vode, ker tisti izotonik je bil res sladek. Ne. In se, takrat tega nisem poznal. Ne. In desetko sem šel kar tam nekje okrog 50 minut, ne, tako da super na planu, noge super, vse. Potem je pa začelo res močno slabo ratovati, ker sem dejansko sem veliko preveč popil, tako da potem sem več hodil v drugi polovici kot pa tekel, ampak no, sem vsem prehitel. No. Tako da, ampak rezultat je bil pa, ne vem, 2:07, 2:08, tako da to bi bilo dobro za maraton. In sicer jaz sem po tej izkušnji tek zapustil. Jaz sem rekel, to se ne gre nikoli več, to je bila grozna izkušnja, sem raje spet v dvorani fuzbol brcal. Potem smo pa, takrat je potem tek trojk, ne, to je bilo potem leta 2009, kdaj je to, maja, se mi zdi. Tako, Sem je začetek pa pač maja. ene dva, ja, ene dva tedna prej sem mi rekel, da je eden manjkal v eni trojki in to je bila taka naklanska, kle znakla, ne, ena grupa. In so pač vprašali, če bi jaz takrat zraven tekel. Ne? In je bil en izkušen, pa en, ki je bil nekaj mlajši kot jaz, smo pač dvakrat skupaj laufali. In tam na trojkah nam je šlo pa zelo fajn. Vsi trije smo bili zgleda dosti podoben level, in smo res zelo lepo tekli od štarta do cilja, en lep ritem, tudi dobro uvrstitev in smo bili zelo veseli. Tudi jaz osebno sem potem malo drugače gledal na tek, sem rekel, mogoče pa ni tako slabo. Ne? In potem, ko smo šli po tekmi na pijačo, so tam pač te naklanci so rekli, kaj pa če bi ti prišel, če red laufaš, ima ta gorenjski pokal teč. Ne? In ta glavna dva sta bila sedem, je bil Uroš Fredin, ne? On je takrat v to slovensko trenerstvo šel, celo od Maribora do Ankarana, ko smo skupaj po hribe hodili in podobno. Ne? On je bil, mislim, da še najbolj tisti glavni faktor, ne, ki me je spravil dejansko v ta šport, pa v tek. Pa potem tudi od Luka Miheliča oče, ker Luka Mihelič je nas zelo dober gorski tekač, turni smučar. On je bil takrat dejansko med mladinci mogoče celo najboljši ali pa vsaj top 3. No. Se pravi, takrat nisem imel dobre predstave, ne, kdo so zdaj tisti tekači. Ja, in oni so mi potem spravili ta gorenjski pokal in tako se je potem dejansko to začelo in tudi v isti klub sem šel kot Luka Mihelič takrat, no. To je bilo potem nekje junija, julija, ne. Tako da. No, ja, vem, da o tebi mi je potem pravil Tomaž Zupančič, ki je, mislim, da tvoj prvi trener, Prade Olimpik, da si praktično izjemen talent. Kasneje si tudi v Gorenjskem pokalu, ko smo mi v Šenčurju organizirali krompirjev tek, si bil že, mislim, da prvo leto blizu, potem pa tudi zmagovalec, ko si se, mislim, da oddolžil Janiju Muleju za en poraz, pa si ga potem naslednjo leto deklasiral, nekaj tazga je bilo, no, če se prav spomnim, zdaj že A, prej. Kastelic me je takrat A, v šprintu. Peter Kastelic, Ja, on me je takrat točen, v točen. šprintu, sem imela dobro borbo v zadnjih 200 metrov, par desetink, stotink, karkoli. Da je šlo na ti. Ja, No. tiste je bila kar. No, in takrat se je pa že kazalo, ne, da ta fant ni kar tako, ne, ni samo, bom rekel, človek za gorenjski pokalafat, ampak kaj več. Potem si šel trenirati pa k Romanu Kejžarju, se pravi našemu glavnemu trenerju maratoncev v zadnjem desetletju. Kaj si pač tam ugotavljal? Vem, da si Romana potem kmalu zapustil po kakšnih 2 letih, ampak nekaj pa si natreniral v tistem času. Ja, da če en hiter rezume naredim, ne. Po Zupančiču sem šel takrat na študij v Ljubljano in takrat sem šel, ker sem tudi tam poznal enega dobrega prijatelja, sem potem šel v Hadamas, ker sem hotel tudi združiti, sem tudi videl, da bi bila bolj skupina, ne, da ne bom skozi sam in sem se pridružil Svetlen Vujasin, Bude ne, si, Vujo, tako. tako da sem pri njemu sem zdržal, mislim, da je malo več kot eno leto. Ne. In bom tako rekel, ko začetek zelo dober, ne, seveda, če žgeš na vseh treningih, hitrost je bila dobra, skupina je bila dobra. In takrat zame je tudi dober nivo v Sloveniji, ne, tako da sem na vsaki tekmi imel priložnost teči osebni rekord.
Potem proti koncu leta so se pa začele te težave, ne, ker se je ta trening začel, ker se je pač pokazal učinki tega treninga in sem dobil resne težave. Tako da sem nekje v decembru, se mi zdi, da se je zgodila pa že v novembru. Enostavno nisem mogel niti hoditi in bolela me je ena točka v stopalu, nisem vedel, kaj je. In smo na srečo našli tudi v Naklem, ki je kako mu, konc, gospod Ja, Konc, deluje končal te mazilo. mazila. Konc, Ja. tako. On me je takrat rešil, ker je vedel potem dejansko, takoj, ko sem pisal, kaj je težava, in je pogledal v boke, koliko je pač zamik je bil 6 cm z leve na desno. In on me je takrat popravil, da sem potem leta 2013 spet lahko začel sploh teči, ker nisem mogel niti hoditi. In potem vseeno, pač, takrat sem bil še prvovetu in enostavno se je žgal, ni bilo rezultatov in potem pa se je bila logična posledica, da sem šel, da sem tudi najdel takrat dejansko tudi, da sem najdel pogumno, da sem šel stran od Vujeta, to ni bilo kar tako tak. In da sem potem šel k Romanu Kežeru, ki jih njemu sem pa že vedno gledal, ko so se že v moji prvi sezoni srečali na Evropskem prvenstvu v Albufeiri. Ko se je kdo to je, to ti je bil en vzornik, ne, in se je ti bilo čas, da si šel k njemu trenirati. Ne. In on me je takrat spet nazaj spravil. No. Ko sem prišel k njemu, sem bil totalno razštelan. In takrat dejansko sem, ko še prvi pol leta, takrat sem tekel, mu rekel, kot Tiranezaver Rex, ne. Sem imel takole rokce. Dejansko, tle gor sem jih imel za tiste tehnike, nazaj sem bil skrivljen hrbtenico. In to so potem začela popravljati, da sem najprej roke sploh spustil, pa tako naprej. No. Je bil proces, da sem sploh vse to, da sem sploh nazaj prišel normalno. In posebej se pa poznal, ker pa pri njem se pa vseeno ni tako žgal, je bilo vseeno malo bolj sistematično, prvič, odkar sem treniral. In se potem takoj tudi poznalo in tudi na rezultatih. Ne. Se pa, ja, na drugi strani pa potem bilo zgledati spet eni drugi problemi. No. Sem podobno doživljal kot tudi Urban Jereb, ko sva skupaj trenirala, ne. Z njim sva se super na treningih ujela. On je že eno leto prej imel take težave, jaz sem jih pa potem dobil. No, dejansko, ko je prišla tista glavna tekma, ki nam je bila takrat 10.000 metrov na stezi, sva bila nekako skurjena in nisva pokazala treningov, oziroma sva bila dejansko res že pri koncu zmočim s formo. No. In se pravi, zdaj za nazaj je tudi tako, bil si mlad, ne, nisi zastopil stvari, ne, tako da ni zdaj to isto, kot če bi se zdaj zgodil, ampak takrat je pač koblomo. No, po Kejžerju si pač trenersko pomoč iskal tudi v tujini. Kasneje si, vem, treniral tudi z Blažom Čadežem. Zdaj, kot vem, več ali manj treniraš sam. Si v bistvu od vseh teh trenerjev, v bistvu praktično si dal v Sloveniji vsa znamenita trenerska imena skozi na en način. Ne? Ne, Vreko si... mislim, večino sem dejansko spustil, ne, bi bili Peter Svet, Romeo Živko, Borut Podgornik in tako naprej, ne, trenerjev je ogromno, ne. Se pravi, no, hočejo reči, so te tudi te trenerji morda kdaj povabili v svoje ekipe, te, ki so jih omenil, to, nekateri niso več aktivni, no, kakorkoli, ali si pač sam od tega, kar si zdaj se naučil od tistih, pri katerih si bil, najdu eno recept za svoj lastni trening, ali si se kje druge še podučil. Imaš morda, če to vprašanje še malo razvlečem, še kakšen namen delati z trenerji ali se pač trenirati sam? Ja, to je zdaj dobro vprašanje. Ne. Žal pač prihodnost igra, oziroma prihodnost, preteklost igra neko vlogo, ne, ko sem skupaj. In tudi meni se že pozna pač vse, kar je bilo. Ne. Tudi sem zdaj že dobrih 10 let v tem športu in ne bo lažje, ampak bo samo še težje, ne, tudi potem, ko prije življenje. Najlažje je, ker si dejansko v šoli ali pa tudi univerzi, ne. Potem se pa res šele začne vse skupaj. Tako da, če prej nisi bil talent, pa že ne rezultatov, pač oboje ima plus pa minus. Ne. Je pa pač, če si bil prej en atlet, pa imel neko podlago, ko si šel, prej si šel v bistvu v ta odrasel svet, ne, je zagotovo lažje,
tudi če imaš določeno podporo v državi, ki jo pač v Sloveniji žal nimamo take, ki bi jo mogoče imeti, se je pa tudi rezultate se razstopne, nimamo take, ne. No, ni noben na takem nivoju, da bi zdaj dejansko tukaj jokali, ne, zakaj ni, čeprav vsem bi bilo lahko malo bolje, no. Drugač pa, kar se tiče trenerov, no, bom rekel, lih kakšnih povabil, mislim, da ni bilo, no, sem pa tudi sam kaj gledal, no, drugač, ker mi tudi zelo pomagal, v zadnjem 2 mesecih je bil Tomaž Pliberšek in definitivno človek, ki ima stvari zelo na mestu. Se pravim, za naprej sem dejansko malo dilemi, kaj bom, ne, ker se pravim, leta se poznajo, tako da nisem pri sebi še dejansko čisto odločen, kaj v teka še hočem, ne. Teko definitivno bom, ampak bom dejansko zgleda tole periodo še malo izkoristil, da dejansko vidim, v katero smer bo vse skupaj šlo, ker moja motivacija ni več taka, kot je bila nekoč, ne. In zdaj nekako te samo tepe, ne, da nisi prej mogoče še malo probo te krajše razdalje, bom rekel, ne, samo takrat nisem imel ne finančne, tudi ne take, takih opcij, no, kot bi jih zdaj sicer imel. Zdaj pa nisem več, kako bi rekel, nisem toliko našpičeno, kako bi rekel, za take tekme. Manjka tista motivacija, borbenost. Ne. Zdaj sem vseeno malo preveč maratone, pa treninge imel in se moj telo spremenil. Ne. Tako da se pravim, glede prihodnosti je še vse skupaj malo odprto, ne. Ampak kolikor sem sebe videl, mislim tudi kot človek, kadarkoli. Jaz sem bil vedno bolj, bom rekel, samotarski, no. In ker se rabo je bila kakšna pomoč, kakšen svetovalec, to se je ponavadi najbolj odneslo. Ko si omenil tudi v tujini, ne, takrat pomoč, takrat sem imel super sponzorja, On Running sicer, ne, ampak človek za tem je bil pa Marjan Jauk iz Maribora, tam blizu, no. Sicer v Švici živi, on mi takrat 4 leta, še celo več me je sponzoriral s čevlji, ne, in ko sem takrat šel stran Romana, on rekel, ne, ti pa ne boš brez trenerja, ne. In mi je rekel, tega le človeka pokliči, je bil Luigi Nonela, res super človek, ne moreš, mislim, eden najboljših ljudi, ki sem jih kdajkoli spoznal, žal že malo starejši in nisem imel takrat, se pravim, niti finančnih možnosti, ne, da bi lahko bolj sodelovala, bolj tudi, on tudi na računalniku ni bil tako spreten, ne, tako da komunikacija je bila bolj šibka, ne, in ene 3-krat sem šel v Švico, da sva tudi kdaj skupaj potrenirala in tisto je bilo res fenomenalno, no, ko sem bil z njemu, on te je znal res umiriti, pa te stvari, ki je kazal, mislim, človek res na mestu. Tako da tisto sezono 2015, tudi 2016 je bila zelo nesrečna, ampak 2015 je bila zelo fajna sezona, kar se tiče tako na splošno. Sicer nisem dosegel vsega, kar sem hotel, tudi zato, ker sem imel eno hudo bolezen vmes, virus pasovc, lih na začetku sezone, tako da me je bilo še strah, da bom zamudil univerzijado. Tako da to, ko sem se skupaj lahko spravil, ker doktorji so mi tako rekli, da 3 mesece ne bo nič, ne, da ne pozabim, ampak mi rata saj it, čeprav nisem bil zdaj najbolj pripravljen. Pa tudi takoj, ko sva začela, sem tekel v bistvu svojo najboljšo desetko, zato v narekovajih, ker ni bilo lih desetka, je bila malo krajša v dercu, ena taka kar težka proga, res elita, in sem tekel, tisto bi bila desetka lih tam moje, 30:00, no. Tako da, ja, vedno je tako škoda v življenju, ne. Se ne poklapijo vse stvari, tako kot bi si kdo želel, ne. Se pravi, tudi starejši. Vsako leto se še malo sliša po mailu. Sam je pa tako, da on je imel že toliko stvari, pri teh svojih letih še toliko aktiven, koliko 70 let star. Vodil je svoj fitness studio, svojo tekaško skupino, atlete, profesionalce. Doma vse poštimo, mislim pa, ni da ni, no. Gimnastične skupine je vodil 3-krat na dan, tako da noro, ne. On je bil dejansko zjutraj ob 7 je vstal, je nekaj mečken ga pojedel, pa je pa mogoče ob 8 prišel dan na večerjo pa šel spat, tako. Ja. Ja. No, zdaj le si dal dobro iztočnico, glede na to, da si se pač kalil, poučil pri trenerjih.
različnih omenjenih, da imaš konec koncev veliko znanja, pa tudi svoje telo, s katerim potem eksperimentiraš. Imaš morda željo, večkrat si že rekel, da v teku bi rad vstal na dolgi rok, imaš morda željo postati, daj pa tekaški trener, atletski trener. Definitivno, no, bom rekel. Je v planu, ampak ne še zdaj, no. Definitivno moraš tudi kot trener najprej zrasne, ni zdaj tako, da boš kar čez noč postal trener, sploh pa ne dober trener. Tudi se bolj vidim, da bi pomagal potem mlajšim atletom, da ne bojo isto doživeli kot sem jaz, ne? Da bo imel dejansko od začetka, ko bo šli, da bo imel nek sistematičen pristop, no. Da ne bo teh nihan, kot sem jih imel jaz, ne? Če bi imel jaz lep progresiven sistem, bi se tudi malo drugače izšlo, ne? Ne bi šel takrat v maraton, ko sem šel, ampak bi lahko, dobro, tudi tekmovalni sistem tukaj vpliva, ne? Če imaš ti tiste možnosti, da greš na dobre tekme, ali pa če si premoren tukaj v Sloveniji teči tisto, kar je na voljo, ne? Ampak ja, ne, definitivno se vidim enkrat v prihodnosti, ampak tudi, se pravim, tudi tukaj treba dorast, imeti stvari na mesto, ne? Ker po en stran, jaz sem človek, ki rad sproba stvari, to se vsega tiče tudi hrane in tako naprej, če grem jaz nekam v tujino, jaz bom sproba vse, kar vidim, ne. In pa saj veš, ampak je pa tudi negativno, ne. Potem imaš, zato ker vsaka metoda lahko funkcionira ali pa ne, ne. Tukaj je tisoč pristopov, tako da, ja, na koncu pravim, saj veš, kako je, ampak preveč prestopo tudi škoduje, ne. In potem treba malo izbrati, kaj so tiste pozitivne stvari in jaz bom tako rekel, vsak trener vsem, kako je pliv name, ali pozitivno, negativno, posod so bili določeni plusi in plus je tudi v tem smislu, da se pokazali, ne, kaj je mogoče tisto, kar ti ne odgovarja. Zdaj pa pač nekako najdeti tisto sredinsko pot, ne, da imaš tisto, kar rabiš, pa tisto, kar moš naresno. Da najdeš, tako da, se pravim, za prihodnost bom pa videl za enkrat še malo negotovo. Ne? No, sicer si rekel, da pri 28-ih nimaš več, bom rekel, tistega killer instinkta, ki si ga imel mogoče pri 22-ih, ampak ja. Nikoli ne reci, nikoli 28, joj, še vseeno, bom rekel, zgodna leta za maratonca prav gotovo. Ampak vseeno, mal provokativno vprašanje, no, če so že pri trenerjih. Zamenil si veliko trenerjev, kritiki bi rekli, da pač je v tebi problema, ne, da si preveč zbirčen. Medtem, ko bi rekel atleti novega kova, tisti, ki zdaj prihajajo, pa z njimi govorim, pa se o tem, tudi daj ta tema pride na plano, ne, pa pravijo, da ne, ne, da v bistvu... Da si prav naredil, če ti nekaj pač ni ustrezalo, se pač nisi šel z glavo skozi zid, ne, ampak si iskal pač nove rešitve. Včasih, malo si gemblo, ampak včasih tudi z tega, kaj je pozitivnega potegnil, ne samo zgubljal. No. Kako bi ti vse skupaj vrednotil? Zdaj si že veliko povedal, ampak ali pa neva tako rešta. Ne. Zdaj le dobiš 15-letnika, pol mlažga od tebe, a ne, predse, a ne, mladega potencialnega atleta, kaj bi mu recimo svetoval? Rekl si, se v Sloveniji marsikaj od podpore manjka, začenši z financami in z, bom rekel, infrastrukturo morda in tako naprej. Pa vseeno, ne, kaj bi, bom rekel, svetoval ali pa sebi, pol mlajšemu, ne, kako pa zastaviti, čemu se pa izogibati, kaj poiskati že v štartu, da bi morda več iztisnil v tistih letih, ko morda nisi? Dobro, to zelo mogoče malo težko, kratkole. Čez palce, ampak, ja, okay. Drugač pa ne, tako vprašanje, ki je zastavil, ni čist nič, je čist na mestu. Ne. Tako, kot sem rekel, pač so posod so bili, čist zastopam, ne, posod so pač bili pozitivne, negativne stvari, ampak v tistem momentu se pač odločiš, kolikor se, tudi instinkt mogoče, drugač pa tako, no, bom rekel, toliko veliko trenerov zdaj tudi ni bilo, tako kot če sem kdaj kakšno tekmo odstopil, toliko veliko odstopov zdaj tudi ni bilo, razen leta 2019, ampak nekako zgleda, jaz sem je odkar živim, je bilo tako, tako, ker je bila ena mehna napakca, je bila koj kritika velika, ko prejemo, če je naredil 5 istih napak, ni bilo, ne, če zdaj če se iskreno tako povem, ne. Pač imel sem 4-5 trenerjev v 11-12 letih, pa par odstopov tudi,
se zgodi, mislim, da to čisto človeško, meni čisto težko pač priznati in tudi reči, da je bila kaj tudi napaka z moje strani, definitivno. Sam je bila pa vedno obojestranska, tudi ne, obojestranski problem. In zdaj ti se lahko takrat odločiš, ok, bom ustrajal, ali pa pač gledaš, mogoče pa nekaj ni prav. In če nimaš veliko možnosti, veliko podpore, pa imaš tisto res motivacijo, da rasteš kot atlet, da dosežeš tiste vrhunske rezultate, ki jih pač rabiš, potem se pač odločiš na tako, ne. Potem pač ne boš rekel, mogoče bi šlo, mogoče bom počakal 5 let, ampak si pač rečeš, 5 let nimam, ne. In ko sem končal študij, takrat je bila ena taka situacija, ko sem rekel, ok, če bi tole delo 3-4 leta, mogoče bi šlo, mogoče ne. Ampak ker sem imel 3-4 leta, pa da bi pojem mogoče ratal, ne, nisem imel. Ne. In sem pač takrat naredil tisto, kar se mi je pač zdelo najboljša rešitev v tistem momentu. In sem pač enkrat šel svoj prvi maraton, ker sem to tako začutil. Ne. In sem ga pač sam utreniral s svojim trening planom. In sem pač vzel tiste izkušnje, ki sem jih v tisti moment imel, in sem pač to dal v tisti maraton in naredil normo. Ne. To so bile pač te stvari. Tako da, ja, težko, ne. No, to vprašanje, okay, sem vedel, da ti ga lahko zastavim, zmeraj si iskren in direkten, ne, tudi v intervjujih, ki jih Ja, daješ. sej, a ne, to je tudi to, ne. Mogo, a ne, veliko ljudi pač tega tudi ni maral, ne. Da bi zelo iskren, jaz sem bil tudi s svojim trenerjem, ki sem sodeloval, sem probal čim bolj iskren pa povedati vse, a ne, pa sem vedel, da kakšna stvar, ko poveš, je čisto mimo, ne, ampak je pove za to, da je manj v glavi in potem pa tudi vidiš, kako on to vzame, ne. In večinoma moram reči, da če ste bil res iskren, da kdo mogoče tudi tega ni zastopal, pa na robu je zastopal, ne. Sploh v Sloveniji bom rekel, je vedno bolj, da malo lažeš, pa malo nakladaš, pa je vedno bolj, ker pa daš čisto iskren, ker ti tako noben ne verjame. No, ja, to, se strinjam, no, se jaz sem, ko sem se pripravljal na tale pogovor, veliko razmišljal o tem, ne. Imamo vse sorte, rekel, naracije tam zunaj, ne. Prebiraš intervjuje in tako naprej. Vem, da se v Sloveniji praktično vsi poznamo, ne, in da smo morda za tega bolj zadržani, kaj v komu rečemo, ne, ali pa kaj kritiziramo, ampak vseeno, ne, se mi zdi, da včasih je pa prav, da kakšna stvar se obelodani, da se v njej razpravlja kulturno navsezadnje, ne, se ni vsaka kritika, bom rekel, žalitev direkt na gobec, ampak je v To je bistvu, tisto, ne, kar ja, nekateri ne. vzamejo kar direktno kot žalitev, ne, pa sploh ni tako mišljen. Drugače pa to, kar sem jaz videl, no, to je v bistvu v vseh državah, sploh Avstrija je zelo taka, pa tudi drugih držav, tudi Nemčija, Italija, tudi Mehna Švica, pač imajo vsi dosti podobne problematike kot pri nas, samo pač se pa pač dejansko v vsaki državi pozna, da so ljudje malo drugačni karakteri in potem to nekako drugače sprejmejo. In če pa če en primer, sicer ga imamo zagotovo tudi v Sloveniji, ampak tam, če gre atlet stran od trenerja, to dejansko mečkam že vzamejo tako, ampak ne vzamejo toliko osebno kot pri nas. In če ta isti atlet pride čez en mesec do istega trenerja, pa ga bo spet vzel, pa bo šel spet stran, pa mogoče mu bo še ta trener svetoval, pojdi k temu, za to cajta. In pride čez 3 mesece nazaj istemu trenerju. Zato, ker se isto pri klubih v nogometu, ne, sploh na Kamaribor, kolikrat je imel Milaniča. Ampak tako je v življenju, dejansko nekako pride kdaj situacija, kot bi nekaj drugega mogel narediti. Potem vas prije spet situacija, ko greš spet nazaj na tisto. Ne. Nekako tako sem tudi jaz to doživljal. Ne. Enkrat je prišla situacija, ki se pač rabo nekaj drugega in če ti pač tisti trener to ni dal, si pač mogel iskati nekaj druge. Ne. In je bilo vedno tako malo gor dol. Ne. Kar se pa tiče tako, je pa seveda to se je stopnjevalo, pri meni stopnjevalo, ne. Ni bilo tako, da je bilo kar naenkrat, ja, zdaj pa trenerji so dobri in tako naprej, ampak to se je stopnjevalo skozi slabe izkušnje. Začelo se je že malo pri Tomažu, potem sploh pri Vujetu, potem pred koncem tudi z Romanom in je bilo veliko, veliko slabih izkušenj, ki samo jaz osebno vem, kaj je bilo in je tako čisto v redu, ne. Ampak to je potem na te vplivalo. Ti, če bi takrat star 22 let, pa nisi imel pojma o takih stvareh, seveda ti pusti posledice, ne. In zato potem privede do takih težav, ki se lahko pojavijo. No. Da potem smo mogoče malo prehitro iskali kakšno drugo rešitev. No. No, pošteno povedano, nekaj.
vseeno, ne, govorijo, pa o karieri doslej, ki je bogata, no, se zadnje, ne, kljub temu, da si imel tudi turbulence, recimo, ne, že v mladinski konkurenci si opozarjal na se, predvsem v krosih, potem pa dejanski preboj se mi zdi na veliki sceni bil 2014 na Ljubljanskem maratonu, kjer si dobil polovičko, mislim, da je bil tudi državno prvenstvo takrat, kad si se že spustil, če se ne motim, krepko pod 1.10, a si bil že 1.7, to so bili, 7, ja. Tako, 1.7, to so bili pa že časi, no, ki si jih potem v Ljubljani kar konstantno dosegal. Ljubljano, kar si potem redno zahajal, no, praktično skoraj vsakeč si dobil, enkrat sta se zlamal, sem udarila, takrat ti je za malo šel, ampak praviloma si bil prvi v cilju, na polovičkah, si tja zahajal, ker je pač to vendarle bila najbolj prominentna dirka v Sloveniji in državno prvenstvo vsako drugo leto, ali še česa drugega? Ne, kar za tega, ja. Se pravim, tukaj sem takrat tudi naredil prve korake, ne, ker res nisem imel pojma nič, kar se tiče atletke teka, ne. Ampak takrat se spake si v Ljubljanski maraton in to je bil res, pa še vedno je v bistvu tista edina res, tista velika prireditev, ne. Seveda tudi nočna desetka in podobne prireditve rastejo, ampak dejansko pa, če vzameš Ljubljano, sploh če prijes kot začetnik, pa tista masa ljudi, pa kar se tiče vsega organizacije, treba reči res na mestu, ne. In definitivno je pač to tako bilo tudi pri nas tekačih, ne, če nisi sploh v tistih letih nisi gledal veliko po tujini, ne, tako reči, nisi niti vedel, kam pogledati. In meni je bilo vedno v koncu vsake sezone, odkar sem tekel, je bila ti zaključek, da greš pač v Ljubljano. In na cesti sem tudi najbolj užival teč. Ne. Jaz sem vedel, da bi pač, jaz sem pač vedel, da je to za me, ne, na cesti teč. In sploh, ko sem imel sezono 2014, ne, to je bila res tista prva taka sezona, da je bilo par takih rezultatov, ki so izstopali, ne. Tista petka je bila tudi potem državni rekord za mlajše člane, pa potem ekipno evropsko za Slovenijo teče, je bilo tudi nekaj posebenega. Pa ta seveda, ta državni rekord, naslov mi mogoče še največ pomen, zato ker ni bil slab rezultat, ne, zdaj konkurenca sicer ni bila lih zelo visoka, ampak je bilo res nekaj posebenega z dobrim rezultatom, prvi zmagati v Ljubljani, ten stat, en lep pokal se dobil za državni naslov. Je bilo res nekaj posebenega, no, tisto leto. Tako da, ja. Se pravi, v Ljubljani si pobral nekaj naslov, si bil konkurenčen, praktično zmeraj, kadar si se pojavil na štartu. No, leta 2019... si se pa odločil, da greš pa kraljevsko disciplino tja odlafati. 2019 je bil tam državno prvenstvo v maratonu, jaz se spomnim dobro tega. Neko zadnjega ljubljanskega maratona, no, če se že pri ljubljanskem maratonu, da dodam svojih 5 centov, jaz mislim, da smo vsi, ki v Sloveniji tečemo zadnjih 30 let na en način, bom rekel, na ljubljanskem maratonu dobivali dragocene izkušnje, se oblikovali tam tako ali drugače, no, da vpliva na vse nas, tako kot praviš, se strinjam, to je edina slovenska res velika prireditev z renomejem, z vsem tistim, kar maraton mora imeti, no, in upam, mu kličem še na mnoga leta. No, 2019 si se pa postavil na štart, se rekel, zdaj pa odtečem vseh 42. Proga je bila takrat že v enem krogu, sledil si, bom rekel, skupini, ki je bila tam za nek 2.20, 2.22, mislim, da krepko si vodil tja nekje do 30 km, potem pa je Roka Puharja zmanjkalo. Primož Kovek ti je potem te nekaj prehitil, je rekel, videl sem ga, da si čeval odvezval, ne vem, kaj se je zgodil, potem je on odtekel, vzel tis naslov, mislim, da 2.29 nekaj tazga. Kaj pa se je takrat tebi pripetilo? Ja, dobro, kle, namo nekaj dolg zgubila besed, ne. Pač sezona 2019 je bila definitivno groza, ne, mogoče najslabša. Imel sem tri take sezone, da so bile res slabe. Visoka pričakovanja, tudi ko sem bil v Keniji, ni se poklopilo. In sem pa za konc leta rekel, dej, pa je to Ljubljano teč brez pričakovanj, ne. Pa je čist lepo odlaufati, nič posebenega. Važno, da zmagaš, ne, bilo državno prvenstvo.
In tako sem tudi naredil. Štartal sem s kenikami, tako da je soliden rezultat, tempo je bil, bom rekel, na pol za jebancija. Ja, se tako sliši, ampak drugače pa potem, ja, imel sem pač ene čevlje, ker sem pač mislil, da bo v redu, no. In se pač ni obneslo, če sem enostavno povedan. Zdaj, ni važno, kjer čevlje je to bil, ampak že polovici sem začel čutiti, da me je peklo pod plato, potem na 25 mi je bilo že zelo hudo in na 30 sem komaj še stopil na nogo. Potem sem pač proboval, mislim, da je bilo nekje okrog 32 km, tako da še 10 km. Pa če bi šel 4 minute na kilometr, bi bilo še vedno dovolj, ne, za zmago. Ampak nisem mogel niti hoditi, kaj šele teči. Ni šlo. Enostavno čevlje sem dal dol, pod plati sem imel totalno, koža je šla stran, vse je bilo krvavo. Tam je prišel reševalc, potem, ker je bila na srečo tam še ena Afričanka, so nas pobrali in to je bilo to. In tako se je zaključil maraton za Roka Puhar v Ljubljani. Boš kalevsko disciplino v Ljubljani še naskakoval najbrž, ja? Pa ja, mislim, ne moreš reči ne, ne, težko reči. Bom videl, kakšna bo prihodnost, ampak možnosti so kar visoke, ja, da se bom kdaj tekel. Upam pa, tako kot sem jim že kdaj rekel, ne, da bi bilo fajn maraton malo dopolniti. Zdaj je pametno v Ljubljani teči na 2:05, mislim, da ne, ne. Če pa narediš eno fajno tekmo, naj bo 2:10 do 2:30, naj pride konkurenca, ne, tako kot je bilo, recimo, ko sem tekel v Hamburgu. Mislim, škoda, ne, da ni tako bolj polmaraton. Se tudi v Italiji podobno, kot še v Milano in to pač velika luknja je tam vmes. In tudi nam s domačim tekačem, pač nismo na en kakšen nivo, ampak če bi pa imeli kakšne boljše priložnosti, bi pa tudi mi lahko kaj več pokazali. Ne. Mislim, za primer, da lahko leta 2014, ko smo šli trije, smo se takrat skupaj zbrali, smo še z avtom v Koblenz, smo vsi laufali na 5000 metrov, gladko osebne rekorde za 20 sekund. Ne. In to samo zato, ker je bila pač dobra tekma. In če mi pa tudi tega še tukaj doma v Sloveniji, ne, zdaj sploh za mlade bo to, če bojo to doživeli, ne, za nas je že malo prepozen, enostavno je velik plus, ne, da imaš ti take tekme pred svojim pragom, da tudi organizator malo bolj sodeluje, kot kar rečemo zdaj Dunaj maraton je začel v zadnjih 2, 3 letih zelo fajn sodelovati z domačimi atleti in ponudi nagrajevalce tempa, tudi stimulacijo, in pač vse, kar se tiče tudi marketing in tako podobno. Ne. In so bili kar uspešni in vsi so se potem za spomladanski maraton odločili, da so tekli na Dunaju in tudi uspešno, tudi za norme. Ne. Čeprav ni vedno najboljši maraton za tako dosego, ampak tudi, sploh pa ne se, jaz bolj poznam, recimo tudi nemško sceno in sploh kakšen Frankfurt, Hamburg, Berlin, mislim s svojimi nemškimi maratonci zelo fajn sodelujejo, ne, in bi si kaj takega želel tudi doma, ne, da bi se dal kaj zmeniti, tako da bom videl, če bo v prihodnosti se kaj dalo zmeniti. Mislim, da si odlično izpostavil, ja, sej, morda tisti se redki, ker večinoma pač kdor se v Sloveniji s tekom peča na dan Ljubljanskega maratona tam teče, ampak nekaj jih pa vendarle gleda doma, prenos recimo je tako zanimiv, ali pa če gledaš potem za nazaj, pri 2.5 do 2.10 pride tistih 3 do 5 Kenijcev, Etiopcev okrog, potem ima ta uradna komentatorja 10 minut težave, kaj zdaj govorita, ne? Ker pridejo prve ženske, to je tam 2.20, 2.25, pa potem še prvi slovenski v narekovajih rekreativci, ne? Morata zapolniti čas pač z zanimivostmi iz sveta teka, tako ali drugače, ne? Ampak je pa malo hecen, kot praviš, ne? Če bi pa imeli skupinco ali dve vmes, ne vem, 2.13, 2.15, kaj tazga, ne? Kakšno narekovalce tempa povabili tudi kakšnega, bom rekel, tekača iz ne iz prve lige, mogoče iz druge lige ali pa kakšne Italijane in tako naprej, bi bila pa dirka morda ne samo za, bom rekel, slovenske tekače, pa tudi za slovensko publiko na konc koncev bistveno bolj atraktivna. No? Tako da se splača, bom rekel, to temo nagovoriti, tudi jaz bom z organizatorji to še navezil in bom kaj tazga jim namignil. Kakšna se ti pa zdi proga, no? Čist tako, ta v enem krogu, primerjave z progo na maratonu v dveh krogih, seveda ga nisi vtekel v dveh krogih, ampak poznaš tisti krog, polovičko, Ja.
ta podaljšani krok, kako bi primerjal? Ja, do 32 sem večino kar videl, no. Sploh tiste del, ki so nekateri tekači že izpostavili, da jim ni tako fin in jaz moram reči, da pač jaz bi imel raje tiste dva kroge, ki sta bila včasih. Pa mogoče tudi v tiste smeri, ki se včasih tekali. Oziroma, ja, zato ker si na koncu si prišel po Dunajski dol, ne. In tisto je bil velik plus, tudi če je bil kakšen veter, bi se skribal. Kaj sem na začetku imel najlepši kilometr, ker sem bil najbolj spočit, potem pa na koncu tam gor, pa še kakšen veter, dol po Leku Severa. Mislim, tako je, no. Tako, kot tudi na konkurenco, tudi kratko gledam. Slovenija je Slovenija, moramo tako gledati, koliko je velika, koliko je Ljubljana velika. Mi nismo Berlin, mi nismo Hamburg, mi moramo gledati, kakšne imamo mi predpozicije, da lahko organiziramo tekmo. In kaj problem je res dva super kroga, ker tis krog je super drugač za maraton, ne? Mislim, skor nič spona, kakšnih cesta je v redu, ni kakšnih ovinkov težkih, ne? Čist super da teč. In dva taka kroga preteč, zakaj pa ne? Ni to, se pravi, ni to Berlin, ne. In tudi ko, kar se tiče konkurence, rečemo, oni bojo potrebno rekli, ja, imamo tisti label, gold label in podobno. In zagotovim da neki sponzorstvo in podobno, ampak vseeno pa Ljubljana nikoli ne bo niti približno, kaj tako kot je Berlin, ne. In rečemo že v Nemčiji in Hamburg maraton, njih briga ta label, ne. Oni pač pustijo to v Berlinu, pa še Frankfurt, ne vem, če ima to. No, no, moče. Oni raj reče, lej, mi naredimo en fajn maraton, ne. In tudi mnim je treba narediti, se so maratone, ki tega lebla nočil, zato ker pač so tudi obveznosti, ki jih je treba držati. Ah, tebe so visoke. Reče, lej, zakaj bi se to šli, ne. In niso je tudi sprogo in mislim, da Ljubljana bi bila lahko zelo dobra istočnica za veliko tudi evropejskih tekačev, maratoncev. In da bi pač rekli, lej, mi bomo naredili maraton 2.10 do 2.25 do 2.30 in tako, pa bomo imeli šle 50 pa 100 tekačev. Eni bi prišli sami, sploh zdaj v času korone, ne. Bi vsi bili zelo veseli. Tako da definitivno bi lahko rekli, lej, zakaj pa mi ramo biti gold label, se smo ena mihna Slovenija, naredno pa je zelo fajn tak skor ljudski maraton, pa bojo tekači radi prišli, pa bo z srcem organiziran, ki je mislim, na koncu koncu taka tekma je še veliko lepša, ne, kot pa ena tista taka stilirna tekma, pa je pač v njih 50 tekačev vzadi, pa samo to, da se pobere. Mislim, tako no, bom videla, se bo mogoče kaj kdaj spremenil, ampak razumete pa se je treba, ne, zdaj so tem, ki so sponzori, od sponzorov so odvisni, ne, in je, tudi se je, tudi njihova situacija se zastopne. Tako da bomo videli, se bo kaj spremenilo prihodnje. Dejva reči, da je tale korona mrskešno stvar postavila na glavo. Jaz mislim, da se bo marsikateri organizator zdele, če ne letos, po prihodnih letih povprašal, kaj in kako želi delati, kako, bom rekel, te ljudi privlačiti, pritegniti spet na maratone. Po letu pa pol, po dveh sezonah so se določeni ljudje tudi odvadili hoditi, mogoče na prireditveni način, oziroma od teh prireditev, kot ti praviš, ne, morda pričakujejo kaj drugega, kot so pričakovali nekoč, tako da dejva, ja, pusti to misel v zraku na en način, ne, pa se bo čez kakšno leto spet usedla takole, ne, pa videla, ali pa čez dve, no, pa videla, če se je kaj na tem področju spremenil. Še eno stvar, na Ljubljanskem maratonu sem se zelo spomnil, ker te moram povprašati, ne, če je spet malo provokativno, ampak nič ne de. Bil si takrat dokaj, rekel, kritik proge 2018, ko si tudi zmagal na polovički, dejal si, da je predolga. Ne? Organizatori so se potem javili, da ima certifikat, ne? Da niti podrazno ne more biti, ampak ti si pač trdil, da se to v Ljubljani vsaj na polovički večkrat dogaja. Lahko malo svetliš recimo to problematiko. Dobro, če čist nekratko, ne, jaz sem se to dobro, pritožil, ne, že leta 2014, ker takrat me najbolj prizadel, ker se je šlo za državni rekord pri mlajših članih, tudi rekord stoji na progi, ki takrat ni imeli certifikata. In jaz sem bil pač takrat z Roman Kejžan me takrat treniral, me spremljal na kolesu in jaz sem bil na 20. kilometru, tam je bila tudi ura, vse postavljeno.
In so pač videli, da je to definitivno, da lahko še napadem ta rekord, na koncu mi je zmanjkalo 20 sekund. Ne. In takrat sem nekako podvomil, resno podvomil to, tudi če zdaj rečem, s Borutom Podgornikom smo govorili in se tudi nekaj izražali na to, pač, da je to upravičeno bilo. Ne. In tudi leta 2018, ki je bilo pač mogoče malo medijsko, ker sem pač takrat imel tisti maraton, sem imel tisto normo svetovnega, so pač mogoče malo mediji bolj Tako. povzdignili, tudi mogoče, ki še ni najbolj zastopil, ali pa niso najbolj napisali, kako sem sploh mislil, ne, ker se pojavi, da sem gledal GPS ure in podobno. Ampak definitivno se tam isto pokazali, mislim, da je bilo med 19 in 27 km, da je prišel kar naenkrat prebitek 20 sekund, zato ker takrat je bila tista motivacija, ki sem malo zakril, sem še, ampak sem videl, kakšen ritem so še vedno tekla, da še vedno bo lahko pod uro 7 in je pripravil za maraton, se mi je zdel to zelo dober rezultat. Ne. Jaz sem takrat videl, da ko sem enkrat šel maratonski trening, sem že uro 7, sem pač laufal, ni bilo tisto, da sem se zelo matral, ampak nekako ni šlo več, ne, če sem delal tisti trening. Potem sem vseeno tekmil v prvem polovičku uro 8. Ne. Zato z uro 6 sem bil super zadovoljen, ne. Potem je pa pač, ko prideš v cilj, pa spet dobrih 20 sekund, kar naenkrat spet pribitka, malo čudno pogledaš, odkje je zdaj to prišlo, ne. Če so vsi kilometri lepo kazali po njihovih tablah, pa kar naenkrat dobrih 20 sekund. Ne. In tudi GPS ura ni natančna, ne. Vedno pokaže 100, 200, 300 metrov več, ne pa 500, 600 na pol maratonu, to je pa spet malo velik. Ne. In jaz sem imel takrat tudi, ali je bilo pomojilo, kako tudi z Ambrožičem in tako naprej. In so to vse med sabo so se vse pogovorila. In jasno je pač, proga je zmerjena po pravilih, pravila so pa, da lahko 1% odstopanja. Da se pa zračuna na 21,1 km, koliko je lahko odstopanja. 100 metrov definitivno, ne. Tako da je po pravilih, ne. Sam jaz se vedno dvomim, da je pač točna, ker ne more biti, ne. Kako bo naprej, tudi ne vem. In jaz sem potem, sploh 2018, sem takrat tudi mogoče malo sebi v minus, ampak sem pač rekel, lej, pa dokaž, ne? Pa dokaž, da je bilo 20-30 sekund prebitka in sem šel teč v Verono, pol maraton, isto iz treninga ven, direkt. In je bila slabša proga, slabši pogoji, čist sam sem tekel, celo tekmo, ne? Kot spred so bili tri Afričani, ki so bili top nivo, ne? In sem tekel 1:46, ne. Čisto tako lepo. In sem zarekel, evo, pač, si pač pokazal, ne, da je tisto, kar si v Ljubljani, pa v Ljubljani bi rekel, da so bili pogoji in to, da je bilo bolj. Ne. Pa sem tam isto, pa sem dosegel ta rezultat, hotel sem uro 6, to sem dobil. Tako da, drugo se je pa pač lahko vsak sam misli, ne, se je veliko tekačev mi takrat, smo se pogovarjali, pa so me kontaktirali, pa so videli listo, ne. Da so kar naenkrat dobili nekje 20, dobrih 20 sekund, kar naenkrat. In to je pač malo čudno. Tako Bravo, je. no. Zdaj si, lepo si razložil, ne, zakaj je šlo pri tem v medijih, pač ponavadi dobiš celovite slike, a ne, dobiš Ja, ne, samo se pravim, vedno je nekaj. treba tudi organizatorje razumeti, ne, zakaj je to. In se pravim, smo se pogovarjali, tako da nočem zdaj se preveč kritičen, ker to je tudi za nas vse lahko slabo, ne. Ampak ne vem, no. Mogoče je treba malo še pogledati kakšne določene stvari. No, dajmo reči, da je namena, ne, tudi tega pogovora zdaj, da bomo vsi lahko na koncu malo boljši, ne, organizatorji Je to vrete, ne, namen tega, ne? To ne dela zdaj vsem prid, ne? Ampak tako gledaš, ne? Za vse naj bi bilo isto. Ne? In če neka taka stvar, ki je dost, tako bom rekel, lahko opazna, ne? Pa dela slabo za vse, ne? Zakaj jo ne bi pač popravili. Ne? Na koncu nekje lahko tečejo, so bili primeri pol maratonov, ko so imeli krajšo progo, pa se je štiri kot maraton, pa imaš tiste točne proge, a zdaj boš pa imel progo, ki se dlje teče. Ne? Zdaj kot atlet, ki se ti gre za vsako sekundo, Tako, tako. ne? Ti ni fino in se pravi, meni 2:14 me najbolj prizadelo, ker se mi šlo za državni rekord, ne? Za mlajše člane. In teh 2 sekund se je lih potem poznal, ne? Ker zmanjkalo mi jih je 19. Tako da je škoda, ne. Škoda. No, sej, mogoče zaradi tega sem te to vprašal, ker mi kot rekreativci, ki tečemo tam nekaj zadnji, nam recimo, ne vem, 100, 200 metrov, ki jih itak tako ali tako pridobimo, ker
še bistveno manj po idealni liniji tečemo kot review spredje. Ne, ne pozna veliko, oziroma praktično nič. Ne. Zato me je ta pogled, tvoj pogled pač zanimal, ker tebi pa vsaka sekunda šteje. No. Verjamem, da. Ja, že tako, kjerkoli tečeš, vse na steza, cesta, vedno boš naredil kakšen meter več in tako mora tudi v bistvu biti, ne, zato da ne bo slučajno kakšen meter manj. Tako, tako. Tako da tisto idealno linijo, da boš tekel 21,97, pa 42,195, ni šans, ne. Vedno boš naredil malo več. Ne. Ampak pač, kot mora biti pač po pravilih. Ne. Tako. No, ampak dejva, zdaj veliko govorijo o maratonu, dejva Roka Puharja predstaviti kot maratonca. Nespoštovani, spoštovane, na ura pogovora ste videli že minila, zdajle tisti počasni, ki vendarle tečete v temle vremenu, ste tudi že naredili desetko. Dajte še malo podaljšati, enih 5 km vas še čaka zdajle, za Tako je Roka fajn bo. za nedeljo, za dolgi tek. No, ali pa za Roka bo to dolgi tek, a ne, on jih bo v tem času naklepal že 20. No, če sva zdaj na polovici pol maratona, rečva temu tako, ti pa kot maratonec si pač eden redkih, ki je na svojem prvem maratonu v dokaj, v neko zahtevnih razmerah v teku tako suvereno, da si priboril kolikor normo za svetovno prvenstvo. Hamburg, ki si večkrat omenil, je imel takrat dež, sodro, ne vem kaj še vse. Norma, to je bilo tudi hecno, morda je bila strani Slovenske atletske zveze postavljena na 2:18:44, Ja. kar je dokaj nenavadna številka. Ti si potem pregrizel tisti 2:18:22 in normo osvojil. Zakaj je bila ta norma postavljena, bom rekel, na to mejo? Ne vem, pač taka je bila norma. Hecno. Mislim, da je bila tudi od Svetovne zveze, je bila 2:19, je bila 2:18:45, ne vem točno. Aha, se Ampak pravi. ne, mislim. Dejansko ni čisto točno, ampak mislim, da je dejansko naša zveza dala 2:18:44. Zakaj? Ne vem, kako so to. Ja, oni so dali, res, smo se pohecali. Kako so oni to izračunali, ne? Na podlagi kakšnih tablic so oni to izračunali. Ampak ja, takrat so bile norme, ne? Se ve, tudi za olimpijske, večinoma tam 2:16, 2:18 so bile včasih norme. Ne? Tako da so bile take norme, da so bile visoke, ampak se jih je dalo tako uteči. Jaz sem 2:16, sem drugače hotel svoj prvi maraton teč konec leta, na srečo res, nisem dobil takrat tekme in sem tisto izkoristil, da sem pač se natreniral, da sem sploh te dolge teke pa to sploh začel in da sem jo potem res 2:17, no, da sem imel dovolj časa, končal sem študij, sem pisal diplomo, tako da sem imel čas, sem se pač rekel, le zdaj si boš vzel čas, pa boš res treniral za to stvar, ne, pa boš povedal, kako bo. Tako da mi je vse skupaj zelo ustrezalo, nisem imel nobenega pritiska, noben ni niti vedel, da se pripravljam, po mojem. Tako sem tudi hotel. Ne? In nekako je bilo tako, da itak sem se želel teči tam, v bistvu leta 2016 sem rekel, lej, tam 2020, 2022, če super, ne? Pa je pa prišla ta norma, pa rekel, lej, se, če sem tam to mislil, pa tako sem gledal, koliko sem kaj pripravljen, itak ti mora biti cilj po 2:20, pa norma 2:18, sem pa rekel, ma, evo, super cilj, ne, in je šlo vse lepo skupaj, ne. In ja, sploh poj, ko sem tekel polovičko pod 66 gladko, ne, to je bilo februarja, sem vedel, da 2:18, verjel sem, da imam, ne. Sem imel sicer potem težave vmes, ker sem sprobil tisto saltin dieto, na srečo pred eno trening tekmo v Gorici, mi zbil, sem pristal, potem naslednji dan na urgenci, tri infuzije. Ni pasalo, da nisem dobre stvari izgledal, jedel, ko sem se nazaj loadal in mi je vsa hrana not ostala, 4 kile sem gor dobil, na tekem zablokiral, slabost totalna in naslednji dan sem padel v nezavest, ker sem šel po sodnice in sem bil potem en teden off. Ampak sem potem, a ne, tisto mi je tako, vse te motivacije vzela, ampak sem potem hitro not prišel in sem se res potem sredotočil samo na maraton, sem pustil 10.000 metrov, ker sem hotel v Nemčijo. In ja, potem pa pač Hamburg, mislim, sem izbral, sem vzel en tak fajn mest, proga konkurenca, na to sem se gledal, imel sem, glede na to, da je bil moj debi, sem imel dobre pogoje, da sem dobil hotel, tako da sem samo let sam plačal.
Vsi tam si prijazni, tudi v Nemčiji se fajn počutim, tudi te, ki so bili prostovoljci, ki so nas vozili, to je bilo vse zelo prijazno, vse super. Tudi Mario si UNESCO in romunski maraton se tam tekel, zdaj član na running team. On mi je zelo pomagal tudi tako, da mi je dal nasvete, me miril, mi je tudi pomagal, ne, ker se živci so delali vse, ne, to je bilo. Mislim, dan pred tekmo tam začel, ko sem vam pogledal tisti veter, videl, malo sem se počutil malo vročine in sem rekel, až kva, kaj če ti rekel, da imaš ti vročino, pa jutri ne greš na štart. Vse si dobro treniral, ne, se dobro treniral, daj, se ni treba iti ven. Bolan si, ne, vstan v postelj. Pač je bila trema, definitivno, ne. Ampak vsem, pa greš podzavestno, greš ven. In tako so bile te negativne stvari v prvem vremenu so bile zame potem pozitivne, ne? Zato ker prvo je bilo ta nizka temperatura, ne? Pa tudi vmes dež pa te stvari, no, sicer to, če ne bom opisal kot pozitivno, no. Čeprav je bila, no, v bistvu tudi, ne? Če se kar od začetka, tam ni bilo skupine za 2:18, ker je bilo meni zelo čudno, ne, ker je bila to takrat norma za svetovno prvenstvo. Ampak je bila samo za 2:15, pa potem je bilo zadnje, ne vem, je bila 2:20, je bila 2:25 celo. In oni so pa štartali prve 2 km, jaz sem se držal čisto zadaj, sem malo gledal, kaj se bo kaj izoblikoval, ne. In potem na 2. km, ki je začela toča, ne, to je bil res zelo, zelo močen naliv in cesta je bila totalno poplavljena. To sem imel dejansko, tako do pol kolena sem imel vodo, ne. In jaz takrat seveda, pa še jaz sem brez kape, ne, jaz imam očala, ne. Jaz sem učala tudi med tekami in jaz sem bil brez kape, ker so nam rekli, da ne bo dežja. In mene, ki je tam zalival, jaz nisem videl nič, ne? Jaz sem bil slep, jaz sem pač laufal tam, ker je bila grupa. In nič ura, nič, to je vse odpadlo, ne? In po enem sem to dobro je bilo, zato ker ta skupina, ki je šla na 2:15, se je ustavila, ne? Zaradi vremenskih pogojev, bilo je mraz, toča, a ne? In padala je 2. do 7. kilometra. In so pač niso šli ta ritem, ne, sicer tam do 10, celo do 14 km sem bil vedno tam na koncu, sem gledal, ali bojo dvignili ritem, a ne, vedno bil tam o strah, ne, malo glej nase, potem, ko je dež nehal, si bil zmrznjen, ne, noge niso bile, korak ni bil lep, ne, do 14 km. Potem je pa počasi sonce vam prišel, telo se je malo posušil in od 14 km pa do 30, 32, to je bila poezija, to je bilo tako enostavno za teči. In ta mrzlo vreme mi pa zato pomagal, ker jaz nisem imel svojih napitkov in ker je bilo tako vreme, sem pač preživel, ne? In sem imel samo tiste kozarčke z vodo, tako kot vsi navadni rekreativci, ampak je bilo zadostno. Takrat ni bilo, nisem rabil nič drugega, tudi takrat na treningu nisem imel priložnosti, kaj veliko prakticirati, ne? Sem se tudi hotel izogniti, ker sem imel težave s temi napitki, ne, tako v Ljubljani, pa še na drugi tekmi sem imel s temi izotonikami težave, ne, s cukrom. In tako da so mi vse te negativne stvari na koncu pomagale in jaz vem, da tista tekma, a jaz sem kul, ko sem prišel v cilj, jaz sem vedel, sicer a nisem bil, po tekmi nisem bil zadovoljen, ker sem imel optimalna tekma, bila 2:16, ne. Ampak to je tisto dobro, vedno, ko narediš eno zelo dobro tekmo, pa vidiš, da je lahko še hitrej, ne. To je v bistvu super, ne? Da veš, da še ni konec. Ampak je bilo res, ja, je bilo res super. Tako podzavestno se spomnim tistih zadnjih 200 metrov, prideš na gor po klance z ovinka, pred mano je bil en zelo dober tudi nemški maratonc, ampak sem rekel, nič sprinta, samo roke gor in ko sem prišel, sem sam, to je šlo kar vse ven, ne? Vsa ta garanje, sreča, vse pač, da je vse lepo uspelo, ne. Tudi zadnji kilometer sem sam gledal, tam po 36, sploh po 38, sem začel čutiti utrujenost, ne. Ko tam sem sam gledal, sem videl 3:30 na kilometer, pa imaš gladko normo. Tako sem vstal, ne. Nisem potem iskal kakšne sekunde, da bi probal še kaj hitreje, ni bilo važno, ne. Važno, da je po 2:48 in je bilo res, moram reči, na koncu je bila perfektna tekma. Prav. Bravo, no takrat, ja, tisti, napolnil si naslovence, rekel, cajtegu na steni dana, ne, Rok Puhar z norma svetovno prvenstvo, na to svetovno prvenstvo v London si potoval. Res, da se ti ni šlo, mogoče po planih tam, malo si zaostal za tistem, kar si planiral, ampak že pred tekmo si dejal, tja grem do cilja,
ne bom odstopil, razen, ne vem, če mi nogo odtrga, ne? Tisti se oteče do konca, Sej. to si In naredil. na koncu je tako bilo, ne? Na koncu je tako bilo. Vse to sem tudi zato takrat v bistvu tako tudi rekel, ne? Sej pravim, jaz vedno da rečem direkt po pravic, ne? Tako, ja, medijsko je bilo zelo odmevno, mogoče malo preveč za me takrat, ne? Ker prideš iz nič na sto, sem imel potem tudi s tem malo težave vse prebaviti, ker so dejansko vsi mediji kar naenkrat prišli, ne? Pa zdaj roko na srce ni bilo za ne vem kva, ne? 2018 je super tudi za debijo, ne? Ni pa zdaj to ne vem kva, ne? V glavnem, ko sem pa šel na svetovnega, sem pa pač rekel, da to se bom pripravil, ne? In sem pač seveda hotel, pač minimalno mi je bilo top 40, ne? Mogoče top 30, ker sem pač gledal, kako se svetovno lahko odvija in na koncu, ki je bila tekma zaključena, je to tudi kazalo, da tam 30, 35 bi bilo čisto realno za eno dobro tekem, ne? Tudi razmere niso bile zdaj tako zelo slabe tam v Londonu. Težava je bila pa v tem, pač, da sem bil, jaz sem bil na pripravah v Sankt Moricu in to mi je zveza takrat pomagala, ampak sem mogel pač vzeti neki cenovni razred, da je bil temu ugoden, da sem lahko tam vstal 4 tedne, kolikor mora biti, ne? In Sankt Moric je drag. Tako da jaz sem tam vzel nekaj, kar je pisal hotel, ampak dejansko ni bil hotel, to je bila katastrofa, to je bila ena soba, ki je bila ena vojaška, tista posteljo, no, ki se raztegne, no, pograd, Ja, ne, še to ne, no, tisto. Neki vojaška postelja. kovinskega, Ja. jog je bil prepognan, hrana, da ne govorim, to je bila najslabša menza, ki sem jo kdajkoli doživel v enem hostlu zraven, brez kakšnih kol, mineralov, vitaminov, karkoli. To je bilo tisto za one delavce, ki so prišli iz Italije, da so sam hitro napolnili, pa so še naprej tam skale zbijati, ne. Ti pa tam treniraš tudi po 200, do 200 km na teden, ne, se pripravljaš na višini, tudi moje prve take višinske priprave. In rečemo, jaz sem 3. teden, sem takrat že rekel tam v hotelu, da pač s tako hrano ne bom mogel preživeti in da bom šel domov, ne. So mi pač potem dali nekaj denarja nazaj, da sem potem tam lahko kupil, ampak to je bilo, to sem mogel vseeno zelo šparati v Sankt Moricu, da sem skozi prišel, ne. In to se je poznalo na regeneraciji, in sem dobil kdaj kar krč, sem se na tisto posteljo legel in ko sem vstal, noge so bile sveže, ampak sem vstal, sem dobil krč, ki je bil tak čuden jogi, ne. In ko sem šel takrat potem v fitness, sem delal pač te počepe z utežmi, no, in sem mogoče tudi malo preveč imel, čeprav vseeno sem pač tisto lahko dvigal. In ne vem, je bila nepazljivo še kaj, ampak med enim od teh dvigov sem v zadnji prav je bilo slišati nekaj počen, ne. Ampak nisem imel bolečin in sem pač to pustil. In ko sem prišel domov, kot prvo sem imel težavo, da sem kar naenkrat, kot da mi voda ostala v telesu, kar težo dol v želodec, noge sem imel ful debele, tudi roke, ne. In potem je pa vmes tudi v mirovanju mi je v desni kiti, mi je na vsake toliko časa mi je lahko nekaj kot zakrčeno. Ena bolečina je nastala za sekundo, potem je lahko spet zginila. In to sem tudi čutil med treningi. In jaz sem imel trening efekt višine, jaz sem videl, sem napredoval, mislim, da je bilo 3-4 sekunde na kilometer, pulz je vse štimal, občutek vse, samo te noge so bile kar nekako debele, pa ta bolečina se je pač malo pojavljala. In zato sem bil takrat pred tekmo, nisem bil tako prepričan dejansko, nisem vedel, kaj bo, ne. A je to zdaj v redu, a ni v redu. In ja, ni drugače bilo, ne. Veliko stvari ni štimalo in jaz sem potem seveda tudi temu primerno dal izjavo, ne. Jaz sicer sem šel na tekmo z optimizmom, ne, ampak sem pa pač vedel, da se lahko tudi kaj drugačne. In to sem tudi dosti hitro začutil, samo pač ne tako, kot sem si predstavljal, ne. Ker na 10. kilometru sem prvi začutil v kiti to bolečino, ne. In na 12. kilometru je pa že postala toliko moteča, da nisem več mogel normalno teči. In kmalu zatem je bila bolečina zelo močna, tako da mi dejansko sem bil premoren, da sem se ustavil. In sem tam proval raztezen, proval, gor sem udaril kar koli, ampak ni šlo. In prvo, jaz nisem emocionalen človek, jaz nikoli v življenju nisem jokal, ampak tisti dan je bil pa, mislim, da najtežji v življenju, mislim. Tem dobro, da imam te očala, malo zastekljena,
mogoče nisem niti videl, ampak tam najprej od bolečin, potem pa od emocij. Ne. Ti si se pripravil, ti ni šel tja turist, ti si hotel nekaj vrteč. In potem, ko dojameš, ne, kva se dejansko zgodi, da je poškodba, da noga ni v redu. Ne. In seveda, jaz nisem niti slučajno v redu, jaz sem del prišel, kot tam, ko sem bil, ne. Jaz nisem mogel niti hoditi. In ja, malo sem probal, gor razbijo, potem sem začel jogirati, tam v solzah sem se malo premikal, na desni strani, ki je bil tam nek 15 km, ne, sem mogel sicer se do tja priti, ampak tam sem videl zlatarja, ki mi je dajal napitke, ne, en trener za šprinterske discipline. In sem pač rekel, le, dokaj prideš, tako moš nekako poj nazaj do štartnega prostora, ne, ki je bilo kar dost stran. In sem pač, če pravim, jogiral, pa kar naenkrat sem pa nekako prišel v en ritem. Lih tam pred 15 km sem začel spet normalno teči. In potem sem vzel bidon in sem pač laufal naprej, ne, kolikor sem pač lahko. In pa sem šel čez polovičko, sem videl tam ura 12, sem rekel, lej, takrat sem se dejansko rekel, lej, se kaže, že je to take rezultate laufal na velikih tekmah. Pač to je še vedno v redu, kva, če boš 2,25, 2,26, 2,28, lej, pač. Ni ne vem kva, ampak si pa, klej pa res, ko, če si na svetovnem podstopu, sploh v maratonu, pa te ni bilo. In jaz sem rekel, lej, lauf je, kakor lahko. In sem pač pustil vse, kar je bilo, časovne omejitve, karkoli, in sem pač sam laufal. Sam žal je ta bolečina spet prišla, tam 26, 27, spet. In to se potem čez celo tekmo do konca ponavljalo. Sem spet lahko laufal 33, 35 na kilometer, pa spet prišla perioda, mi je spet udaril. Spet zgubil malo. In kako sem prišel v cilj, pa zakaj sem prišel v cilj, nimam pojma, ampak sem. Ne. To je bilo čisto podzavestno, sem laufal sem, enkrat je bilo konec, pridem tam čez cilj in takrat tudi moj podpornik, takrat, ko so mi lih takrat vzeli, ne, silu, se od tja prišli, smo bili dobri prijatelji, še vedno smo. No. In ko sem njih videl, takrat sem se sesedil totalno. Mislim, to je bilo, zame je bilo to dejansko kar naenkrat zelo emocionalno, pa nikoli nisem bil tak človek. Ne. Je bilo res težko, potem tudi na intervju iti, je bil tam Jože Zidar, isto, pač zelo težko je bilo, no, tako da. Ja, še zdaj je, no. Še govoriti o tem je, vidim, ja, da ti ni vseeno, ampak bil si udeležen svetovnega prvenstva, prišel si v cilj, to je vse, kar šteje. No, bil si tudi na leto kasneje, pol na svetovnem prvenstvu, pol maratonu, bil je v Valenciji, no, tista Valencija, nesrečna Valencija. Pač ti ni usojena. Isto leto si tam tudi laufal potem maraton, ker te niso poslali, če se prav spomnim, na evropsko prvenstvo v maratonu. Zdaj, da nama preveč stvari naenkrat, morda čisto na kratko v Valenciji, pa v polovički. Ja, dejansko, kako bi rekel, Valencija ni moj srečen kraj, smo se tudi takrat tvoj zajebavali, A se je vlekla ne. poškodba še iz prejšnje sezone, ali bo kaj drugega? Ne, ni bila poškodba, ne, enostavno totalen razpad sistema, no, ne vem, enostavno ena noga je šla leva, ne šla desno, že po 5 km. Pričakovanja so bila spet mogoče malo previsoka, trening ni pasal, takrat sem sicer s Čadežem Blažem, ki je konec leta super funkcioniral, ker sem imel nekako kompromis v treningu, ne, malo mojega, malo njegovega in sva takrat tretjo miljo super utekla, tako da tukaj za svetovno pa pač ni delovali. Ne. Pa osnove so bile dobre, ne. Samo kakšne stvari vmes niso pasale in to sem dokazal, ker sem še 2 tedna zatem desetko ni bilo nekaj, ampak vsem rekord 30-20. Ampak ja, Valencija nekako ni bila moj srečen kraj. No. Tudi potem konec leta maraton, tam je bila pa samo moja napaka, čist neumna, tista začetniška in enostavno nisem do zaloknil. Čisto enostavno. Imel sem 3-4 kile premalo. Imel sem kile, kot da bi tekel 3.000-5.000 metrov, ne pa maraton. Ne. In pri tekmu moj telo ni več absorbiral hrane. In tam na 25, ko sem odstopil, se mi je res že močno v glavo vrtel in sem imel sam v glavo lačen, lačen, lačen. Sem vedel, no, tako je kaj narobe. Ne. Se pravi, imel sem 3-4 kile,
vsaj 3 kile premali in to se maratonu pozna. In je zelo škoda, ker definitivno bi bil dober rezultat. Takrat sva z Romana potem spet delala in je konc leta me spet dvignil ven iz tiste lukne. Tako da, ja, je škoda. No. Zdaj le si omenjal in hrano in priprave in vse skup začetek, da vse spet razdelava malo. Kako maratonec tvojega kova recimo trenira? Deva čist tako plastično osvetliti. En teden treninga maratonca Roka Puharja, kako bi to zdelal? Koliko je to kilometrov, koliko je to treningov, koliko je to zahtevno, pa kako je to razdeljeno? Zdaj, kaj moram reči, da mogoče ni bil jih najbolj konstanten vse skupaj, ne. Ker vedno sem pač gledal, kako bi lahko bil še boljši. Ne. Ko sem nekaj dosegel, pa sem pa gledal, se pravim, to mogoče ni najbolj pametno bilo. Ne. Bi bilo mogoče bolj, da ostaneš pač pri tem, kar je bilo, pa to nekako konstantno, pač, da tam konstantno napreduješ. Drugač pa... Mogoče še največ sem dejansko treniral za svoj prvi maraton. No? Takrat sem šel, dobro, enkrat to mesto je bilo tudi period, ampak takrat sem šel tam do 210 tudi na teden. Pa takrat sem tudi že konc leta do 16, pa tudi potem po tisti saltin dieti, da sem dobil malo samozavestje, sem naredil 45 km, takrat tudi malo s kvaliteto, da sem vmes imel, mislim, da 6x2 km, za 30 na kilometer, tako da sem takrat veliko stvari vmes treniral, med dolgom tekam, tudi pijačo in podobno. No. Drugač pa tako bom rekel, da nekako sem videl in tudi vsi drugi maratonci nekako dajo isto, da nekako tista cona najboljš primerna je tam od 160 do 190. Ne. Če se da je profi tekač, pa imaš tudi lepo kar se regeneracije tiče, masaž in podobno, da ne rabiš čez 200, ne. Sicer imaš vedno izjeme, ki delajo 200 do 220, imaš take, ki delajo 130, 140 ali 120, ne. Tako da njih nekega pravila ni, ampak je pa zagotovo saj dejansko 160 do 180 in to tudi velja tudi za kakšne krajše distance, no. Da dejansko potem sem tista specifika bila malo drugačna. Drugač pa, ja, tisto pa tudi vedno bo malo drugač, ampak najbolj lahko vzamem, ko sem šel svoj prvi maraton in bilo je tudi zelo podobno potem za Reggio Emilio, ne, to sta ne te, ki sem jih otekal, da bil tempo, je bil pač fokus res malo bolj na maraton in da si potem delal te specifične treninge za maraton, to sem jih pa videl, najbolj mislim, da je bil trening, prirejen po teh tekačih iz Nemčije, Švice, ker sem jih tudi sam poznal, ne. In sem takrat vključil te, bom rekel, težke dolge teke, čeprav zame niso bili tako težki, no. Pa tudi kakšne malo hitrejše izteke, to so bili kot plus treningu, ne. Potem pa pač, na, dvakrat na teden je bilo pač, je bil pač tisti trening, je bil pač malo daljši, sem imel distance, recimo, v ritmu maraton ali pa hitrej, pa da sem imel vmes tudi pauzo na enem konstantno visokem ritmu, ne. Ni bila zdaj čista pauza. Ne. Tako sem pač takrat delal in s tem sem bil uspešen tudi na dolgih tekih, da je bila ena določena kvaliteta. Vmes da je kakšen trening malo za hitro, da si malo razbil to monotonost. No. Nekak takmu sistemu, no, kar se tiče maratona. Dam pa lahko tudi tako na svet, da ni dobro takmo treningu biti predolgo. No. Definitivno potem, ko greš zelo paše po maratonu in to je tudi meni takrat 2017 kar dobro uspel, da greš potem na 5000, 10000 metrov, mogoče tudi kraj in takrat kilometre spustiš, delaš tiste hitre stvari, potem pa tisti maratonski trening spustiš takrat, kaj maraton. Ker se pravim, zame to ni bila lih težko, ampak vseeno to nekako spremeni telo, kako funkcionira. Ne. Preveč je tisti comfort zoni, ne. In potem mogoče malo manjka tisti eksplozivnosti pa hitrosti. Ne. Ker sploh zdaj tekači, sploh v zadnjih dveh letih se je vse skupaj kar dosti spremenilo. No. Tako da vidiš, da
da se da vse skupaj skombinirati. Ne? Pridejo kar iz nič tekači, ki laka skladno z maraton tečejo zelo dobre rezultate na 5-10 km. In tako, no, se pravi, v zadnjih 2 letih je kar velika sprememba v maratonu. Mogoče tudi v načinu treninga, ne, kar se pa tiče mojega treninga takrat, pa tudi to, da sem prvi maraton tekel, pač 2 ure 18, ne, bi bil mogoče za Slovenijo mal šok, ampak se pravi, jaz sem gledal tekače sploh iz Nemčije, pa kakšne druge države in sploh v zadnjih 2 letih to ni več na redkost, ne, da pač lahko teče zelo dober debi, ne. In tukaj je dejansko zelo pomemben pač ena določena predzgodba na krajših distancah, ne, čeprav pri meni bila zelo visoka, pa potem sploh kakšen trening ti delaš, ne. Tudi mogoče kakšna tekma. Zdaj so tudi mogoče malo boljše možnosti, če si slučajno imel priložnost, da se še lahko en elitni maraton teče, si imel zagotovo zelo dobre pogoje, ampak tudi ta trening, ne, in večina ljudi ga kar zgleda dobro absorbirano. To se pravi te dolge, težke teke in podobno, kot sem jaz videl atlete, ki jih poznam, ne. In ja, potem tudi lahko debi tečejo, ja, dobro, tisti najboljši tudi po 2 ure 10, ne, ali vsaj do 2 ure 16. Zato pač se pravi, tako, če bi gledal po Evropi, ni nobena taka redkost, ne, da se kaj takega zgodi, ne. Sem bil pa jaz dejansko, ja, prvi v Sloveniji, ne, da je tekel tak debi. Tako, ja, zato si še posebej pozoril nase takrat. Seveda, med laiki so potem pričakovanja tako visoka, posebej, ko potem še ti rečeš v enem intervju, da bi se rad uvrstil med legende slovenskega maratona, ciljev si pač itak na Kejžarja, pa na Mirka Vindiša. No, če so že pri tem, zdaj se je med to dvojico vmešal še Primož Kobe. Pred nedavnim mal mu je zmanjkalo do olimpijske norme, tudi do državnega rekorda, ki ga je odkrito napadal. Kakšno je stanje, rečemo, slovenskega maratona na ta trenutek? No, recimo, na istem maratonu je Mitja Krevs tekel 2:16, tudi izdatno popravil svoj rekord, tako naprej. Ti kot, bi rekel, del te scene, kot poznavalec, kako bi pa ti zdaj ocenil, bi rekel, situacijo slovenskega maratona? Obstoječe fante, ki so tam zunaj, morda tiste, ki še prihajajo. Ja, tako bom rekel, no. Jaz obeh ne poznam prav dobro, no. S Krevsom sva včasih sicer malo tekmovala. Krevs ima zelo dobre predpozicije, kar se tiče hitrosti. Ne. 800 tisoč 500 metrov bi on izjemen atlet, ne. Tako da zame osebno še vedno ni tako maratonska, pa da je bil zelo dober tekač na stezi. Ne. Ampak glede na rezultate zadnjih sezon je pač to se je zelo dober dosežek, ki ga tekel. Kobeta pa osebno moram reči, niti ne poznam. Se zelo malo v življenju sploh videla, kaj šele govorila. No. Tako da to raje ne bom komentiral. Zdaj, lahko bi pa pač rekel splošno o slovenskem dolgoprogaški sceni. Ne. Tudi 5000, 10 000, pa v Sloveniji potem bi tudi štela 3000 metrov. No. Mislim, da odkar tečem, da je dejansko celo najboljši nivo zdaj trenutno. Ne. Mislim, da bi lahko naštel celo do 10 tekačev, ki tečejo res na enem visokem nivoju za slovenske razmere. Ne. Kaj nazadnje je bilo to, rečemo, sploh leta 2012, skozi Mačan, Koseveljem in tako naprej. Ne. Ampak se mi zdi, da je nivo še malo večji, pa še kakšen več. Ne. Sploh s temi mlajši, se vidi Butolin, tudi Rizma sta zagotovo velika talenta. Ne. Tudi v mladih letih sta že pač nanizala rezultate, tudi iz mladih vrst prehajata, ne, tako da imata za sabo to atletsko šolo. Tako da imata zagotovo zelo dobre predpozicije, ne, da bodo lahko dobra tekača. Kar se pa maratona tiče, pa to še, ja, je pa malo težko reči. Ne. To so vseeno fanti do 10 000 metrov, kako bo potem za maraton naprej, težko reči. Ne. Kaj bo Kobe delal, tudi ne vem. Tako da se pravim, nimam toliko stikov z njima. Ne. Bolje je bilo včasih, ko še smač Kosovel. Tako da ja, težko da eno tako sliko. Ne. Tudi jaz že dolgo nisem maratona. Ne. Jaz upam, da bom letos jesen dobil priložnost, pa da spet en rezultat postavim na mizo, ne, po tako dolgem času. Potem bomo pa videli, kako bo naprej. Se ti zdi na dolgi rok,
Slovenski rekord 12:50 dosegljiv za to generacijo, recimo maratoncev, ki ste aktivni? Pač, tako bom rekel, definitivno je, ne. Zdaj, kdo pa, kdaj pa, kako, to je težko reči, ampak tudi že ta norma, ne, olimpijska, ki kar naenkrat skočila, mislim, če vzamemo Rio, bila norma 2:19 nič, to je bila res smešno lahka norma. Zdaj smo šli pa na 12:30, je pa spet ena druga norost, res smo, ne. Pač zelo velik preskok je, no, tako, ni nekako logično, no. Ampak dobro, je pa to, za veliko tekačev je bila to tista motivacija, da so naredili preskoke, da so šli v maratonski debi, in da so tekli zelo hitre čase, ne. Če bi zdaj gledali ne samo po svetu, ampak tudi v Evropi, nivo maratonski nivo se v zadnjih 2 leti nenormalno dvignil, ne. Zdaj dejansko moš teči 2:11, ne, nima šanse, če ne. Z 2:12, 2:13 si pač dober, ne. To je bilo kaj včasih, mogoče 2:16, ta pa 2:18, no. Tako da je zelo velik preskok se naredil in ja bom rekel, če vse štima, ne, pa pač tekma štima, glava štima, forma, potem je to mogoče celo plus, oziroma je plus, ne, da imaš pač to motivacijo, da ne gledaš samo kot ja, državni rekord, ampak tudi kot normo, ne, in v bistvu kot tisti logičen naslednji korak, ne, če hočeš pač teči na tem nivoju. Tako da mislim, da to na dolgi rogu pač zelo dvigne, a ne, nivo. In prej ali slej se mi zdi, da bo tudi pripeljalo do tega, da bo rekord padel, ne. Se pravi, kdo pa, kdaj pa, kako, je pa zelo težko reči. Ampak zaenkrat noben od nas ni blizu, zdaj realno moramo biti, a ne. Tako. Noben ni blizu, da bi dejansko lahko že zdaj letekel po 2:12, 2:13 pa pol je super, ne. Ampak realno je to še vedno zelo daleč. In zdaj reči, da je bilo blizu, pa tako je vseeno, no. In ja, tudi tako je treba gledati, ne, vseeno je fajn, da ima še vedno Roman Kežo rekord, ne, tudi v tistih časih, ki je to tekel, se mi zdi, da je več vredno, kot pa zdaj, ne. No, okej, okay. Če deluje od tukaj, kar si rekel, no, je morda norma postavljena tako visoko, tudi zaradi tega, ker je Mednarodni olimpijski komite, no, se zadnje zaznal, že leta 2016 uril, da so prvi trije na podiju laufali takrat v prototipu Nike-ca, ne, katerih je potem nastal Vaporfly, zdaj zdaj še nadaljni Alpha Fly in tako navrej, ne, karbonske plošče so povsod praktično, ne, meniš, da je vendar tudi tehnologija pripomogla k temu, da so časi boljši nasploh, ne, bom rekel globalno, da imamo danes, ne vem, od predvidenih 80 mest za olimpijski maraton moški in ženski te številke krepko presežene, tudi če upoštevamo nacionalne kvote po 3 na državo in tako naprej, ali je sam kvaliteta treninga tista, ki te rezultate pač perpetuira in prinaša? Ne, kvaliteta treninga ne preko, ne. Mislim, glede teh čevov, jaz sem probil tako Next Percent kot Adios Pro, ne. Adidaske, ja. Ja. Tako da, jaz bom tako rekel, no, na začetku, če bi me lanski to vprašal, bi ti dal čist drugi komentar. Okay. Bi tako rekel, ja, definitivno, ne, to je bolj fajn, je to. Sicer še vedno tako mislim, da bolj, da se to ne bi zgodil, da se tega ne bi spraševal, ne, ampak en logičen preskok očevih je mogel biti, ker jaz, ker sem svoje maratone tekel v tistem navadnem Adiosu pa Bostonu od Adidasa, sem že takrat sam čutil, ne, super čevel, ampak majčken več mehkobe od spodi bi rabil, ne. Ne bi nikoli pomislil, kakšne karbon plate pa podobno, ne, ampak da bi majčken več vseeno imel blaženja od spodi, da bi čevel malo bolj dopusten do nog, no. To je tisto, kar sem pač zase takoj začutil, no. Nike je bil pa takrat tista pena, je bila dejansko še neizdelana, je bila premehka in ni bila dovolj dobra za maraton, se je pa zdaj zelo popravil, ne, to Zoom X pen je bolj kompaktna in kada je not karbon plata, je pač perfektno, ne, in to, kakor sem slišal, da sploh ni bilo dejansko toliko namen, da je ta karbon plata, ampak da je bila namen te plate, je bila samo, da je dala v tisto peno malo več stabilizacije, ne. Tako sem slišal. In zdaj glede čevla, če bi rekel, pač imam malo drugač mnenje, zato ka tudi v tem čevlu imaš lahko slabo tekmo, tudi jo imajo. Lanski je bil resen tak bum, ampak se je tudi malo miru.
Je pa po mojem mnenju definitivno tudi plus. Ne? Definitivno je čevelj en dodaten razlog, zakaj je nivo tako višji. Zdaj, tudi tako je dejansko, da kakšnemu tekaču bolj pomaga kot drugemu, ne? Odvisno od sploh predpozicije telesa, od načina teka. Mislim, en rekreativen tekač, ki teče 5 minut na kilometr, zagotovo s tem, če ne bo prav velik dobo, razen mogoče fajnega občutka. Ne? In večinoma je to tisto, kar sem pri tem učel, če ga imaš leto, dve, se najbolj pozna, mogoče lih ta občutek. Ne? Mogoče sploh niso hitrejši, ampak ta občutek je tako boljši. Ne? Pa definitivno je na noge bolj prijazen. Sploh, če ti tečeš en maraton, če boš enemu navadnemu adiosu, ki smo včasih tekli, ne, te bo vse bolelo, v tem učelu vse super. Ne? In glavno se mi pa zdi tudi to, da če dam čevlju spet adios, ne, navaden, dobim bolečine, ne, moja noga ni navajena. Čeprav je to par let nazaj top čevelj, zdaj kar naenkrat mi ne odgovarja več. Ne. In to jim bo moje tudi to, kar se ti pa tvoja noga navadne. Mogoče sploh čevelj ni tako boljši, ampak pa ti se navadil na njega, pa ti neki noga in dobiš ta občutek. Ne. Zdaj sem pa neki boljši. Ne. Ker rečemo na krajših distancah s tem čevljem, moje Nimaš mnenje ne več, moreš aha. pridobiti. Je v bistvu minus. No. Bi imel raje tisti adios, ki je bolj odziven, da bi tekel 200-400 tisoč metrov intervale, ko pa ta čevelj. V maratonu pa zgodba zagotovo malo drugačna, no. Ker enostavno dalj časa si spočit, dalj časa imaš ta občutek, tudi malo placebo efekt v glavi. Ja, bravo, bravo, placebo. Vse, kar pomaga, boš rekel, vse konec koncev vrhunski placebo učinek, ki ti odbije 5 sekund na kilometer, ne, je na koncu Placebo čevelj. učinek je najboljši, ne samo čevlji, tudi kje drugje. No, omenil si več razdalj, Rok, katera je pa tvoja najljubša tekaška razdalja? Je to maraton ali pač ne? Dobro vprašanje. Nekako imam dve, ne? Tudi ko glede na moje rezultate. Ena je bila 7, pač maraton, ne? Ker rečem, po maratonu je pri meni ta razlika. Sploh, če sem v tistem treningu, lahko dalj časa laufam temu ritmu, ki pač je bolj ta comfort zone. Tudi na krajše distance to se ja ni fajn, tudi na splošno, ne, ne moreš iz tega ven. Ampak klej sem bil vedno dober, tudi ker nisem bil še atletski. Ne. Kondicijo sem imel vedno dobro, hitrost je bila pri meni katastrofa. Ne. Tako da, ja, zato definitivno maraton še vedno je pač nekaj, čeprav malo se je to spremenilo, ni več tisti kot en mit, ne, tisti maraton, ki je bilo težko preteč, pa nekaj dosež, ne. Zdaj gre tok maratonca 2 ure 10, da je že v bistvu smešno, če ga že 20, ne. Malo se je spremenilo, ampak še vedno, ja, itak. Meni še vedno bi se želel, ne, spet v maraton nazaj, pa ene te rezultate, pa tudi, če ne bo ne vem kaj, ne, vseeno pač ni tako, da nisi nič dosegel, ne, pa vseeno je zabavno, ne, tudi po eni strani. Maraton teče, vzdušje, vse pač. Malo bolj si v trenutku, kot pa ne rečemo na kakšni krajši distanci. Ne. Tam moraš ti tako fokusiran, da vse pozabiš na maratonu, lahko mečkam bolj uživaš v tistem trenutku. Drugač pa tista druga disciplina, ki mi je bila pa vedno všeč in sem tudi vedno dobro tekel, bila pa 5000 metrov na stezi. Razen lansko leto sem imel samo eno tekmo, je bila slaba na Dunaju. Drugače pa novem 5000 mi je v prejšnjih sezonah, bom rekel, vedno ustrežala. Zato upam, da mi bo tudi letos ena tekma uspela, ne? Tudi če bo samo to državno, bomo pač videli, kaj se bo da zgoditi. No? Ampak to je nekako ena distanca, ki mi je zelo všeč, no? Sploh na stezi. Najtežja bi bila zagotovo desetka, zdaj psihično, ne? Pa tudi nivo, ki ga moraš teči na tej distanci, pa dobro, tudi 1500, no. Tam pa se, tisto ni za mene, to se teče. Štiri kroge mlečne kisline, ja. Ok, 5000, lepo, lepo, zdaj le državno prvenstvo je kmalu, jaz računam, da te bomo videli na 5000 na kakšnem maratonu. Upajmo, ja. Leta 24 v Parizu, morda, ne, to bo že kmalu, zdaj samo še 3 leta. Olimpijske Ja, res je. norme bodo tukaj že čez dobro leto najbrž, ne, se lahko zbirale, tako da to bo zanimivo, tudi zanimivo, kje bo postavljena ta meja. Daj mi še povej za konec, no, poleg teh kilometrov, ki si jih omenil prej,
je dopolnilni trening, vadba za moč, morda raztezanje, vse to tudi sestavni del tvojega treninga, najbrž ja, in kako pomembno je to? Ja, tudi tukaj se je malo spreminjal, ne? Ampak nekako, tako kot pri treningu, tudi rečemo te vaje za moč, ne? Si potem tudi enkrat prišel do tega, jaz pač mislil, da čim več treba, ne, tudi pa saj tako eno uro, rečemo pri Luigiju, pa tudi pri Tomažu, pa kakšnemu drugemu se je to umiralo, ne, tako da bom rekel, ene pol ure, tako pol urce, rečemo, lahko tudi mehan več, pa da je šlo skozi bolj v to kora, ne. In to je tudi nekaj, kar me za prihodno zelo zanima, se reče calisthenics, ne. To se pravi, ta vadba s svojim telesom je zagotovo zelo, ja, to mi je zelo zanimivo, ne. Dejansko, če hočeš dober kor, ki je pritekel zelo pomemben, mislim, če je dober v calisteniksu, ne, potem ne moreš imeti boljega kora, ne, tako da, ja, mogoče malo časa, pa kaj, da mi malo pomaga, ne, ne mora te prideti, ampak mislim, da to bi bila idealna vadba, če to združiš, ne. Bravo. Tudi gledal sem kakšne borilne veščine, če to združiš, tekem skupaj, ne, to je super kombinacija, da si, imaš ta specifičen trening za tek, pa dobiš zelo močen kora, ne. Pa še če te kdo kaj teži, ga lahko na govec, no. Konak, zelo ne moram že kaj zaključati, kakšna misel za konc. Pa koliko istočen si dal, dal si zamisliti mogoče ljudem, tam zunaj trenerjem in vsem ostalim, v marsikateri panogi, ne samo športni, v zadnjih letih je sinteza različnih področij, ki jih nikoli ne bi zmešal. Zdaj le se ti povedal par stvari, ki so zelo, zelo, bom rekel, inovativne, provokativne, ne dvom, da jih bo kdo sproval, če nekoj ti, pa boš o tem poročal potem. Veliko že govorijo, predolgo govorijo za vse tiste, ki tečejo, zdaj pa rečejo, dejta že nehati, jaz bi že zaključil z dolgim treningom. Evo. Dobro, dolgi tek za nedelo, 2 ure more biti, ne? Ste slišali? Evo, dele, Rok je rekel, da vas še ne spusti, ampak vseeno počasi pripeljeva tole po urci pa pol varni pristan. Samo še 2 vprašanja imam za te. Večkrat omenjaš, si omenil zdaj le saltinovo dieto, tudi prehrane, če se malo takne, kako se prehranjuješ, imaš kakšen poseben protokol, pa recimo čist na hitro tega saltina, malo za najne poslušalce, ki morda ne vejo, kaj je to. Ja, dobro, saltin dieta je že zelo stara, mislim, da je 70 let, ne, tako da definitivno zastarela, eni presegajo, ampak večina kritizirajo. In tudi jaz bom rekel, da je totalno nepotrebno, pa kar nekaj. Jaz sem enkrat sproboval, ok, ni bilo čisto tako mogoče, kot bi mogli biti, ampak dejansko ne vidim nobene potrebe potem. Tako za potem za Hamburg sem samo kaj spremenil, kar se tiče vlaknin, solata in podobno, ne, pa hidrate, da sem potem nekaj čisto mojhnega zredžja milijo sploh, ne, samo hidrate mojhne dvignil vlaknine stran, to je to. In to je vse, kar po mojem mnenju treba naresno, ne preveč tle komplicirati, ne. Kaj se prehrane tiče, sem potem tudi z Leonom Bedračem sodeloval, oziroma tudi, da mi je dal istočence, tako mi rekel, no. In definitivno sem tudi sam videl, da nič komplicirati nobenih diet, sploh nobenih diet, kaj že dieta, samo beseda je katastrofa, ne. Enostavno moraš jesti vse, kar obstaja v zmernih razmerih, ne. Definitivno zelenjava zelo pomembna, tudi sadje, kvalitetni hidrati, beljakovine, maščobe. To v dobrem razmerju, pa potem pač pretekmo pač določene stvari treba prilagoditi, to že, ne. Pač pred maratonom gre vse potem maščobe stran, protein se zmanjša, vlaknine, a ne, solate, tako in tako ni potem pretekmo. Čeprav sploh kakšni Američani so, rečemo, pred pol maratonom na svetovnem solate jedli, ne, ampak dobro, ne. Smo že v tista hipster sceni noter malo, no. Drugač pa ja, ne, sam pač potem malo dvigneš hidrate, sploh ne za toliko velike, dejansko gre trening dol in se že vse lepo samo zapolne. In se pravim, sploh za kakšno redžjo miljo nisem čist nič kompliciral, ne. In se je tudi zelo fajn odnesel, nisem nobenih težav, pod koncu ritem sploh ni veliko padel, ne. Kar rečemo, ko sem potem za Valencijo, sem pa nekaj druga sprobaval, evo, sem pa končal na 25 km, ne. Tako da eno, res eno, eno lepo razmerje. Jaz še vseeno bom rekel, če imam teh predelanih stvari, pa tudi krupi, jaz klenoto v vrsto in take zadeve, no.
Riž, krompir je najbolj, Bravo. pa kaj še pust meso, take stvari, no pa se je velik zelenave, to nekako tisto. Če bi Rok Puhar Šenčurjan ne pohvalil krompirja, ne, bi ga to mogel ekstra prašati, krompir, prestolnica, ko Šenčur je prestolnica krompirja, to, da veste, najboljši krompir v Sloveniji se tam dobi, če se že pri Šenčurju, vem, da dobro poznaš Janija Muleja, slovenskega maratonca, ki si je pa zastavil kratkem odteč nek svoj privat maraton po 2.30, vem, da celo v Šenčurju. Kaj misliš, mu bo uspelo? Ja, nekaj mi omenil, me je vprašal za progo, tako da čakam. Sem mu rekel, da nekaj bi se mogoče dal dobiti, ne. Je pa res zanimamo. Že tako nasplošno, da bi rekel v Sloveniji, da bi ten tak lep krogec našel, je kar malo težko, ne, da sploh, ker se ne moreš zapreti ceste, ne moreš malo gledati, a ne, kakšen avto in podobno, pa kakšna, da je res lepa cesta, a ne. Mislim, malo me kaj dame, po mojem že kar treba računati. Tako da bomo videli, ne, me bo zagotovo še kaj kontaktiral, jaz mu probal kaj pomagati, tako da odvisno, kdaj bo datum pa to, se pravi, pre mene za enkrat prihodnost malo negotova, tako da mogoče bom lahko celo kaj pacemaker, tako da evo, če posluša, se še kaj slišimo, pa še kaj rečemo, ne. Jani, si slišal, evo, zdaj pogovarjava se o ja, tebi. Ja, 2 ure bom mogel poslušati, ne, ampak na koncu splače. Na koncu je najboljši, ker si slišal, evo, zelo kratkem. Bomo zraven pri tvojem projektu, tako kot bomo tudi pri tvojih, dragi Rok, Puha, res, hvala ti za reko, uro, tri četrt, še več, super pogovor, je odličen sogovornik si, pred pogovorom se govorila, koliko boš govoril in imaš tudi dar govora, ne samo dar teka, tako da sem užival v temle pogovor. Imam še celko vprašanj, ki jih prihranim seveda za naslednjič, nedvomno se še takole dobiva. Rok, kaj ne ti rečem, odlično treniraj še naprej. Hvala lepa. Hvala ti. Hvala, hvala ti, da sem tudi gost. Super je bilo. Je bilo zabavno, je. Ej, čast in veselje, dragi Rok, super je bilo. Enako. Te veselim, da se snideva čim prej, no, če ne prej v Kranju. Lep večer še naprej. Pozdrav, Šenčur. Srečno. Enako. No. Hvala. Čau. Čau.